tak trg, ki je tako nastavljen, bo vedno preferiral dopamin. Ne? Zato moraš pa vedno dvomiti. In to je ta znanostni skepticizem. Ne? Ja, sej, moraš, a dvomiš, da je zemlja okrogla? Ti moraš vedno... to je ta von, ki sem prišel, pa je bilo tako malo. Ne, ker mi jih je zmanjkalo. Ne, sej še malo von, ja. Ne, jaz voham. A ne, to je pronto za les, drugače. Ne, to voham. Povohi miza. Ne, to je drugače. Proto se voham. Čakaj, vmes odmaknu tale komp. A ja, škaj je... Selakovič je zdaj razmišljal, da če hočeš biti uspešen podcaster, mora imeti razmetano mizo. A zakaj pa? Ja, kot Joe Rogan ima. A ja. Čisti da spuk. Ja, on ima res tisto man cave tam, ne. Hvala, ker sta prišla. Ja. We are back. Ja, kaj bomo danes? Jaz sem mislil, da bomo že prvič rešili svet, ampak zgleda ga nismo, smo dali še eno epizodo. Ja, mogoče še eno pa... Pol pa je to. Ne, potej še eno. A ja. To, ja. Kako sta? Cool, jaz sem super, Andrej. Jaz tudi. Ja, kaj delate tudi? Halving se približuje, ne? Aha, Bitcoin. Ja. Povemo več kaj v temu, ali... Ja, ne vem, a vi dva veste, kaj je to? Ja, jaz vem, kaj je. Mislim, jaz itak delam malo v tej industriji, ne? Zdaj, za Janja pa ne vem, ne? Zanimivo je mogoče, ker to se zgodi vsake 4 leta in zdaj je spet ta moment. Tako da, drugač, halving je, to je v Bitcoin protokolu... v bistvu pravilo, da se prepolovi nagrada za rudarjenje, oziroma ko rudari najdejo nov blok, ko ga potrdijo, ne, je zdaj nagrada 12,5 bitcoina, se pravi v protokolu je, da se ustvarijo novi bitcoine, ne, in tako pridejo v obtok in zdaj se bo to prepolovil, ne, na 6,25 in bojo čist nove, nove ekonomske razmere. Sam tako mogel bi malo več bi moglo pisati. To ja, ful je težko, tako le zelo hitro. Ja, kdaj boš naredil na Astri za blockchain introduction v slovenščini? Kaj sem zdaj supporter na Patreonu, pa ja. V bistvu to pomeni, ja. Da sem tvoj šef. Ja, ja zanj sem odkril, oziroma Maja je odkrila, ja, da lahko imaš tudi kot Slovenc Patreon. Jaz sem bil ful časa prepričan, da ne moraš imeti. Aha. Ne vem, enkrat sem to gledal in ni se dal, ne. Pač mogel si biti Američan. Pa zanič nekaj gledam, pa sem videl, da se da ne štimati. Vse je normalno, pač tam sam izpolniš nek obrazec. Kako ti pa oni vzamejo? Mislim, da ti vzamejo 1 evro na uno mesečno izplačilo. Aha, ja. Samo? Se pravi, ja, če ti jaz dam 2 evra na mesec? Nisem sure. Mogo bi pogledati. Ja, pa teh tvojih zneskih, a več je vsak procent na konc ful, tako da moš pogledati. Ja, to je res, ja. Sem ne vem, za kva si to dal zdaj. Ne, pa teh mehnih zneskih. Ja. Pravim, da že velik časa nisi nič noga ustvaril na Astri, ne. Ja. Jaz sem bil malo tako, sem rekel, a ga podprem? Ka podpirat le nobo, ne, to tudi ni dobro. Sam res. Ja. Mislim, pa so Slovenci navajni supportati. V zadnjem mesecu je bilo malo več donacij. A res? Ja, zato, ker je tudi 3x večji trafik. Čaki, več... Ker se vsi do doma učijo, ne? Več v primerjavi s čim? Prejšnjimi meseci. Aha, smislil, da si šele zdaj začel zbirati? Ne. Donacije imam že nekaj čas. To imam v bistvu skoraj od začetka, po kakšno pol leta sem... Kaj, prek PayPala? Ja. Okay. PayPal pa Bitcoin pa... Ja, ja. Večinoma one time, ali imaš folke subscriben? Subscriben je samo en. Wow. Mislim, da ja, ja, ja. Na mesec. Okay. Na PayPalu je samo en. Ja. Patreon je pa itak subscription. Ja, ne? Je pa subscription, ja. Se to je ful zanimivo. Jaz ta Patreon sem pred enimi 3 leti videl, ne? In mi je ful spodbudil k razmišljanju glede ekonomije na internetu, ne? Zato, ker zdaj mi nekak te kreatorje oziroma ustvarjalce na internetu podpiramo s tem, da gledamo oglase, ne? Se pravi, recimo, ja. Nek kreator, ki je tako YouTuber... Tako jih platforme podpirajo, ne? Mi jih podpiramo, da gledamo njihov content in potem, ker mi gledamo content, se pokaže oglase. Ne, neposredno, ampak ja, posredno jih tako, ja. Ne? In ta model, ta biznis model, ne,
je zelo, ima veliko pomankljivosti. In zdaj, to je tudi ena tema, ki sem hotel z vama govoriti, so v bistvu teorije zarote. To v bistvu nekak ta biznis model spodbuja, ne? Zato ker je borba na internetu za klike, ne? In za pozornost. Ne? In avtomatsko, če ti tak trg vzpostaviš, bojo stvari, ki so senzacionalne, ki so bolj zanimive, bojo dobile več pozornosti. Ni nujno, da so resnične. Čaki, sam, kakšen poslovni model? Poslovni model od oglaševanja na internetu ali ta, ki ima Patreon, da ti podpiraš nekoga? Recimo, da imam jaz spletno stran, ki imam teorije z... Ja, ok, imaš teorije zarote. Ampak recimo, hočem jaz spletno stran čim več trafika gor dati, ne? In ena izmed strategij bi lahko bila, da se zmišljujem stvari, ki so senzacionalne, ki se nas vseh tičejo. Recimo, Bill Gates je sprožil koronavirus, zato da cep celo prebivalstvo na svetu in da jim da mikročipe noter. Ne? In jaz, če naredim tak članek, ne, in gre to viralno po Facebooku, sem jaz dobil full klikov pozornosti. Ne? In obenga tam nimaš, da bi v bistvu to nekak preveril. Ne? In to je cela ta, mislim, celo to zgodbo sem predvsej v tej krizi malo spremljil, ne? Ker ko se je kriza začela, ali pa ko se je ta virus začel, ni bilo nekak, smo bili nekako vsi v isto smer z istim ciljem, smo bili usmerjeni, ok, to je treba zdaj rešiti nekak, ne? Zdaj pa, ko malo pojenja to, sem pa jaz saj opazil, no? Na socialnih omrežjih je ful teorij zarote. Ful, ne? In taka zanimiva, psihološko mi je to ful zanimivo, no? No, če se vrnem na Patreon, ne, to sem videl kot alternativo temu, da je oglaševalski model na spletu. Ne? Da ti direktno kreatorju daš mesečni fee, oziroma takrat je bilo celo tako, da vsakič, ko on novo vsebino da, ti rečeš, vsakič, ko da nov video, mu daj 1 euro, avtomatsko. Ja, to v bistvu pa kepaš to na, recimo, 10 je maks. Ne? Ja. Tako so oni začeli, se mi je zdela ful zanimiva ideja. A zdaj si spremenil mene, da to ni več dobra ideja, ali... Imeli so težave, ker so začeli banat ene kreatorje. Se pravi, ful so, tako ka imajo vse platforme, problem z svobodo govora. Mislim, da so enega youtuberja so dal dol, ker je neke stvari govoril. Ja, Alex Jones. To je bila ful velika. A njega so dali, ja, možno. Ne, njega so dali z YouTube. Vse. Ja, okej. To je bila prav res tako, njega so, kada bi se oni med sabo vsi zmenili, Patreon, YouTube, Twitter, Facebook, pač posod so mu... Aha, to pa nisem vedel. Ja. Kje pa je sploh on zdaj? Ne vem, mislim... Ja, ima svojo, ne? Ima svoj page. Ima svojo spletno strano. Ja, to je imel ampak, že skos. Ampak ni pa prisoten na nobeni tej... Aha, še vedno ne. Ne vem, mogo biti pogledan. Ne, ampak, takrat je bilo prav tako... Ni bilo tako, zdaj ga je YouTube, zdaj ga je Facebook, tako čez noč. Iz vseh platform. Sej, on je po mojem imel ful teh subscriberjev, ha? Ja, to je 20 milijonov bilo tako na YouTubeu. Ja. No, sej, mislim, če je njem polaufal, pol ne vem, če ta model v bistvu reši to, kar se tebi zdi problem. Tudi, mislim, on je počel točno to, kar je v osnovi bi laufal tudi z prvotnim modelom, to pomeni, da si neka senzacija z nekim kontentom, ki je ali pa ni legit, ampak tudi pol imaš ti folk subscriber na tvoje norosti in ti plačuje, tako da mogoče noben izmed teh dveh modelov ne reši čist tega. Ja, problema. To je ta večni problem vsebine, ne? Kako je, delivery, distribucije vsebine na internetu, ne? Z oglasi, se pravi, da je free vsebina, pa jo moramo monetizirati z oglasi, ali jo pa zapremo za paywall. To je večno vprašanje interneta, ne? No, ampak Patreon je bil na način ni paywalla, ne? Se pravi, ne blokiramo ti vsebin, ampak prostovoljno ti podpreš nekoga, ne? Ja. Zdaj, a veš, Alex Jones, kako bi rekel, ti v bistvu samo konzumiraš njegovo vsebino, ki je zelo zanimiva, kot nek entertainment, ne? A se tebi zdi to dober za svet, ne? A veš, pa bi ga mogel ti podpreti to, ne? Direktno. Ja, se so ga.
ja, ampak podprli so ga za kliki, ne. On je v bistvu, a ja, on je prodajal še. Ja, ja, ja. Prodajal je on, neke nateg, mislim, neke kreme, pa tako, ki te ščitijo. Pred, mislim, to pol, mislim, pol, če ga hočeš, da je on tvoj speaker, zaračunajo bajno sote. Mislim, se ta, te modeli, mislim, tudi če, mislim, jaz mislim, na vsakom primeru je toliko enih income streamov za kogarkoli, ki ga kdorkoli lahko gleda, tudi če to ne dobi primarno ojo od YouTube-a, da se mi zdi, da... Sem njega so dal dolar, recimo, iz YouTube-a, ne? Ja, no, to nisem vedno zanimljiv. Kle sem mu income poreže, ne? Čekaj, ampak London Real so zdaj dal njega dol, a sem to epizodo samo zbenal? Epizodo. Aha, epizodo, ok. Ampak to je David Icke. Ja, ja. To ni Alex Jones. Ampak je no, to se je podobno. Tega sem to si povezal. Takrat sprašal, ne, ja, v ja. Skupini. Ja, to, jaz sem v bistvu vprašal, se prav malo ozadja. Ne. London Real je nek YouTube channel, kjer gospod Brian Rose ima podcast, ima YouTube channel in intervjuja zanimive ljudi iz vseh področji. Ni fokusiran na biznis, ni fokusiran na posamezno industrijo. Ne. In zdaj, ko se je ta virus začel, je imel on gost David Icke, ne? To je zelo znan ta... Conspiracy theorist. Yeah. Theorist, yeah. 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 Se pa kako bi rekel po slovensko? Teoretik zarot. Teoretik zarot. Teoretik zarot, ja. In je govoril in je sabo vse povlekel, ne? Se pravi, Bill Gates je zraven, yeah. Vsi Google executive, yeah. Elon Musk in ona dva sta imela pač razpravo glede tega, ne? In potem so to epizodo dal dol, ne? In potem je Brian Rose šel na YouTube in vsak dan re-uploadu, kolikrat so, ne vem, stokrat so re-uploadali ta video. Ja, on se je snemil, ful je zganjil cirkus glede tega, ne? In jaz sem Andreja vprašal, pa tudi v skupini, kaj sem jaz ful razdeljen, ne? Ker sem, jaz sem za ultimativno svobodo govora, pa lahko povem zakaj, ne? Je to pomemben, zato ker mislim, da se lahko slejko prej obrne nate, ne? Se pravi, če rečeš, jaz nisem za svobodo govora, ta ne sme govoriti pa ta, zato ker govori ta ne resnice, lahko enkrat v prihodnosti pride to nate, ne? Ker ti nekdo reče, ti ne smeš tega govoriti, ne? Ampak, a to čisti iz tega egoističnega pogleda, to pomeni nočem, da sem jaz kdaj benan ali iz tega, ki misliš, da ko vsi šerajo, da na koncu se en... Ja, oboje, ne? Pač zdi se mi pomembno za society, da lahko kdorkoli reče, kar hoče. Pa imaš feeling, da smo kadarkoli v zgodovini imeli to? Ja, mislim, to imaš, recimo v Ameriki. Kje? V Ameriki. Kaj ne, to? Freedom of speech. Ja, to je v ustavi zapisan. Z ustavo, ampak... Ampak kje recimo... Mislim, lej, oni so zelo... V zadnjih 10 letih ima Amerika prav s tem problem, s to politično korektnostjo, ne? Kjer so vse univerze... Mislim, a veš... Ok, eno je praksa, ne? Kaj se v praksi pokaže, drugo je pa, kje je tako v zakonu, ne? A veš, ja, ok. In očitno praksa ti pokaže, da tudi če imaš ti v ustavi to zapisan, to pač se ne izvaja oziroma ne deluje. Ja, tudi če imaš, ne smeš ropati, pač folk bo ropo, ja. To se strenjam, ne. Ampak zdaj, kaj zapisati v ustavo je vprašanje, ne? Ja, to je itak težka tema, ampak se pravi, ti si za ultimate free speech. Okay. Se pravi, ne, brez groženj z nasiljem. Ja, čakaj, a to ni free speech? Se pravim, da tam, kjer, recimo, če jaz rečem, ubil te bom, če to pa to narediš, ne, to ni več free speech. Ne. Moje izražanje mnenja pa bi mogel biti ultimativno svobodno. Kaj pa, če jaz rečem, menim, da bi te morali ubiti, to izraža mnenje? Menim, da bi te morali ubiti. Ja, jaz mislim, da je to hujskanje. To ti nisem ti zagrozil, da te bom, samo rečem, ej, Jani, jaz menim, da bi Klemna mogli. Ampak je poziv k nasilju, ne? Mislim, da si ne, ni, jaz nisem nobenega pozval, jaz sem samo rekel, menim, da bi ti mogel... Promoviral si nasilje. To ni več ultimativna svoboda. To bi bila verjetno klasificirano kot hate speech. Se zato sem rekel, ja. Se zato sem rekel, ultimativna svoboda glede izražanje mnenja, ne, s tem, da ni povezano z... promoviranje nasilja ali pa kakršnikoli nasilnimi dejanji. Po moje se da izjave tako zapakirati, da bojo obe pravili v bistvu prekršali, da boš ti v
temu, če bi venov diagram narisil, ne, se pravi, da, da, da si v svobodi govora. Pa krati. Tako, in da pač nagovarjaš. Ja. Katem... To pa ima še pa en problem. Ti mogoče lahko imaš svobodo govora, ampak je cel society nastrojen kar naenkrat proti tebi. In v bistvu na vzven zgleda, kada ti ima svobodo govora, ja. Ampak noben ne upa, ja, ker je pritis na koncu to kvore, tako tudi pol. A pol je to svoboda govora? Kaj me je ful šokiral? A ste vidva gledali Tarča zdaj? Ja. Jaz si nisem, ampak vse, kar vem, pa me je ful fasciniral, je, da bi naj bil nekdo, ki je razkrinkal zdaj kaj, stvari iz ozadja. Se ne vem, če, če... Ivan Gale, ne? Žvižgač. Ja. Žvižgač, ok. No in v bistvu nisem gledal, slišal sem samo za tega gospoda in potem govorice in skrb, če njega varuje policija zdaj. Kar je tako kar malo crazy, ješ tako? Ga. A, ga. Ga, ja. Ok. Mislim, to se mi zdi kar crazy. Veš, kdaj sliši zgodbe, ja, če boš kaj rekel, bomo poskrbeli zate, pa to ne bo prvič, pa tako, ne, to se skoraj nikoli ne zgodi v Sloveniji. A ja, in pol ne. En tip nekaj pove, kaj tako, ok, kaj zdaj, mislim, tako, jaz imam mogoče včasih ful iluzijo, da živim tako v ful safe državi in pol se, kje ta zgodi in pol si sploh ne predstavljam, a to je zdaj en pretirano zaskrbljen, ali je on dejansko ogrožen? Pa kaj to sploh zdaj izgleda, da je on ogrožen? Kaj, da bo nekdo iz politike poslal hitmana? Ali, mislim, kaj to v Sloveniji sploh pomeni za njega? Po moje več stopen tega, ne? Ker ne rabijo ti hitmana poslat, oni ti lahko anonimne grožnje, ne? In pošiljajo. In živeti v takem stanju je po moje ful neprijetno. Ti priješ domov, njega... imaš v nabiralniku, ne vem, yeah. Ribo, ne? Što je ta mafijska. In ti misliš, da za njega policija varuje samo, da ne pride grožnje do njega, a dejansko, da je, mislim, on v... Ne, vse, vse. Sam pravim, aha. Da tudi, če se ne dogaja to, yeah. Da nekdo pošle hitmana, yeah. Ne pomeni, da je vse ok, zato ker, če ti konstantno grozijo, ne, anonimno, yeah. To je po moje ful grozen živet, mislim, tako... Mm. Da se ne počutiš varno doma, ko spiš, recimo. Mm. To sem videl, da je v Sloveniji kar pa takih kejsov, ko se je kak zalezoval spravo na kaga Fejmiča pred nas. Ne vem, če sta to kaj spremljala. Jaz sem tako, v zadnjih letih parkrat slišal za primer, da je da neka slavna oseba v Sloveniji je dobila enega, ki je pretirano fan in v Sloveniji je neka fora, da mislim, zelo neodzivna je policija, pa ful težko ti dobiš od sodišča potrdilo, da se on mora izogibati in so v bistvu zgodbe, vse, mislim, zihar poznate, jaz se zdaj ne spomnim, kdo vse ima to v Sloveniji, ki ima človeka, ki mu sledi, kliče, pošila SMS-e. Zalezovalci, ja. Ja, ja, ampak že leta. Ja. Leta. Wow. In ti stopiš izpred hiše in tam on stoji. In pa je še neka fora, ki v Sloveniji, kaj že ona razlagala, da lahko imaš anonimno številko. In veš, lahko kar na Petrolu kupiš SIM kartico in ona ti lahko zablokira tvojo prejšnjo številko, ampak potem ti kupiš novo. In, a in ta zalezovalsko skupuje? Ja, ne? Ja, ja, in potem skozi piše SMS-e in maile in, in ja, nek intervju sem poslušal z eno gospono, ki je v tej vlogi. Jaz poznam je tak primer. Aha. In mislim, fuck. Ja, to po mojem ful neprijetno. Mislim, ful neprijetno. Mislim, mislim, da se predvsem na ženske spravljajo. No? Na ženske. Ja. Poje še pa take, da ti imaš zdaj otroke in pa dobiš SMS, aha, sem videl, da si jo pospremljal v šolo, mislim, to je noro. In ti se v bistvu skozi gledaš čez ramo, ne? Ja. Tem sem govoril, da je ful neprijetno po mojem, tako živeti, ne? Ja. Ampak kaj je zdaj... Svoboda govora. Ja, ti imaš, se pravi, ti se... Gremo s primeri, da ja. Vidimo, kje smo, a ne. A lahko jaz rečem, pa ostanemo na teoriji zarote, ne. A lahko jaz rečem, da je zemlja ploščata? Mislim, lahko ti to rečeš. Ne, vajno mnenje sprašujem. Dokam, a veš, bom stopnjeval, ne. V najnemu idealnemu svetu. Ali... Ne, kako vidva sta predsednika sveta. Ja, ja. In jaz vprašam, kaj še naj bo zakon? Ali lahko nekdo reče, da je zemlja ploščata? Ne? Reče lahko. Vsak lahko reče, kar hoče. Tako. Kar hoče.
Lahko. On lahko, a veš, da ti bom povedal nazaj kontra primer. Se pravi, nekdo, ki je doma v svoji sobi, pa gleda v strop, lahko to reče, lahko, evo. Kaj pa, no, gremo naprej zdaj. Stopam na gajbico pod prešercom, no, s to pa rečem, moramo začeti. No, ja. Okay. Ja, sej, moramo iti počas, lahko bi že klej pogrnil, a ne? Ja. Stopam na gajbico in se dere, zemlja je ploščata in razlaga, zakaj je to res. In tam pri prešercu dva suporterja sta. Ja. A veš, kaj je njihov ta pozdrav, ne? Tako neki tazga. Tako. A res? ne vem, kje sem. Mislim, da na Netflixu je en dokumentarc o flat earterih. Day night, Klemen, enega v Sloveniji, please. A ja, da ga... Ja. ja, ful jih je drugač. A res? Ja, moraš iti v dark side of Facebook groups, da vidiš, kaj se tam dogaja. Imam ene par primerov. Hodom. No, kaj, kjer kaj, si ti admin v teh skupinah? Ja, to je v bistvu zarota, ne? Jaz se kaj delam. Mislim, če s tem rečemo, krši nek javni red in mir? Ne, ne, nek krši ga. Aha, se pravi, tam se v neki manjši skupini... Ja. Ajde, recimo, da lahko, no. Okay. Ja, ne, mislim, jaz sem tle zelo liberalen. Hkrati se pa tudi to zavedam, da je bilo zelo malo obdobje v zgodovini, ki je bil, mislim, ki so imeli free speech in da je, mislim, da obe strani imata pluse pa minuse. Ja, mislim, tudi, kako vsaka stvar. Ja, tudi, mislim, ultimativni free speech ima tudi minuse, no, velike minuse. Ampak mislim, mislim, to, kar imam zdaj, recimo, ki je zdaj razšireno v Ameriki pa po svetu, da je v bistvu free speech dovoljen, ampak ne pa hate speech, recimo, to je že dosti boljš, kot smo imeli skozi zgodovino. Ne? Kaj pa recimo v Franciji, ki ne smeš zanikati, da se je holokost zgodil? Ne smeš zanikati? Ne, to je izven svobode govora. Aha. Se pravi, ne smeš reči... To ni obstajalo, ne? Ja, tukaj ti, kaj je tvoja črta? Ja, Facebook pa Twitter sem videl, pa to se mi zdi, da je zelo recently, v zadnjih mesecih mogoče, imata ful, doskrat vidim, da pa določenih novicah zdaj napišejo, da so mogoče fake informacije, oziroma, da niso potrjene. Ja. To je zdaj na nek način reševanje tega, da on še vedno lahko to pove, ampak nek entity pa lahko da zraven klicaje pa reče, no, sam to, da veš, to verjetno je fake news. Ja. Ampak še vedno ga pa lahko še daš. Tako, ampak to tem, ki verjamejo, a veš, itak oni mislijo, da je Facebook zraven, a veš. Ja, to je vse. Ja. A veš, to sem hotel se z vama govoriti, ne, ker ta način razmišljanja je, se mi zdi ful problematičen, ampak da ga neposredno kritiziraš, ga ne boš nikoli rešil. Še bolj ga boš ojačil. Zdaj, če mi klele začnemo se zajebavati iz ljudi, ki verjamejo v teorije zarote, ne, mi to, da smo jih... mi nismo nič naredili. Ja, mi smo še poslavšali. Mi spimo. Recimo, če jaz rečem 5G je ok, pa ne rečem tega, ne vem točno, ampak... Če rečem neke stvari, ki so občutljive v današnjem času, sem jaz spranc, jaz spim, jaz sploh ne vem, kaj se dogaja. Nisi woke. Nisem woke, ja. V ful en lep slovenski, kako s tem reči? Pregovor, ja. Ne vem, če pregovor, rek, kako je že, psi lajajo, karavana gre dalje. In to se po moje dogaja čez celo zgodovino, ne. Problem je samo takrat, kad te psi niso več samo glasni, ampak dejansko začnejo kristi. To je svoj dobro povedal. Ja. Tako da, mislim, a veš, zdaj 5G, recimo, dajmo zdaj analogija, ne, mislim, prevez to v ta konkreten primer, 5G, tam neke, ne vem, spletne strani, Slovenija proti 5G, pa ne vem kaj, ne, se pravi lajajo, ne, ampak lej, mislim, te antene bojo posod in mi bomo lahko uporabljali 5G čez... Sem gledal... Zelo težko bojo oni zdaj to nekaj ustavili. Malo bojo mogoče upočasnili. Zdaj problem je to upočasnjevanje, ne. Se pravi, tukaj je problem,
ne tok, a je to zdaj boj nekega dobrega pa zla, ne? Da so oni zdaj, ne vem, dobri pa so prepoznali zlo, ne? Kaj je skozi celo človeško zgodovino je nek ta narrative. Bolj mi je všeč ta budističen, ne? Ki si ti na skali med ignoranco, se pravi ignorance pa wisdom, ignoranca pa modrost. Mm-hmm. Jaz se hočem bolj proti temu boriti, ne? Se pravi, te ljudje zame so ignorantski, ker ne znajo si nekega dejstva, ki jim je servirano, ga ne znajo prvič preveriti, ne znajo poiskati kontrargumentov. Se je nek pač študije, ki preučujejo teorije zarote, itak pravi, da v teoriji zarote večinoma verjamejo zelo paranoični ljudje. Ne? Paranoja je pa ta anxiety, strah. Kakšen je slovenski za anxiety? Anksioznost. Anksioznost. Ne? To je pač neka psihološka lastnost človeka in potem je bolj dovzeten v bistvu za to. Ne? Se pravi, nekdo ti nekaj reče in se, če ti pogledaš človeško zgodovino, mi smo to skozi imeli, a ne? Nekdo je tebi nekaj rekel in si se bal, ne? Se, že v sociologiji imaš ti to znamenito zgodbo, ker neka skupina ljudi na enem ozemlju živi čist mirno, obdeluje svojo zemljo, so neki kmetovalci, ne? Potem pa pride ena druga skupina ljudi pa reče, ej, mi smo prišli iz daljnih tistih dežel za tistimi hribi, ne? In tam so, ne, grozne stvari se dogajajo, ne vem, ljudožerci, ne, ki bojo prišli in vas pojedali. In te dobri kmetovalci, ne, reče, mi se pa tega bojimo, nočemo umreti, ker imamo tako srečno življenje, ne. In ta druga skupina potem reče, nad se ne bojte, mi vas bomo varovali. Mi bomo zdaj na hribu si zgradili eno utrdbo, vi nam boste pa vsako mesec, ne, nam boste neki iz tega polja, se pravi neke te dajatve nam boste dali. In tako ena skupina, ne, v socialnem smislu nategne drugo. Postane nadvlada neko drugo skupino. Ne. Vse zaradi strahu. Ne. Tista druga skupina bi komu odrekla, mislim, kva, ne, gremo mi pogledati. Mislim, to je zdaj teoretični. Ti si povedal zdaj argument za teorije zarote. No, čaki. Zato, ker oni so naredili teorijo zarote, ne? No, sej, to se skozi dogaja. Ampak, če bi se nekdo zbudil, pa bi rekel, ni ljudožercev tam, ne? Oni vas nategujejo. Bi verjetno bil spopad med temi, pa bi pol močnejši preživel. Ampak, lej, danes, ne, so pa te teoretiki zarot, so to ljudstvo, ki nas bo obvarovalo, ne? Se pravi, mi vas bomo obvarovali pred bad guys iz Huawei-a, ki bo pa pred Bill Gatesom, ne? Ti si pa zdaj nekdo, ki spiš, Klemen. Ja, sam, če obrneš to, ne, bojo oni rekli... Oni mislijo, da so odrešitelji, ne? No, ampak... Da bojo rešili pač to spečo, mislim, ta speč narod in dejmo jih izobraziti, ne? Sam problem na drugi strani je, da so sami ignorantski in ne znajo preveriti. Jaz mislim, da imaš dve kategorije. Ena velika kategorija je to, da to meni je neka ignoranca. Pa mislim, da je še ena velika kategorija, ki je pa, da imamo drugačne vrednote. Dve osebi lahko imate iste informacije o tem, zakaj meje odpred pa zapred, ampak za nekoga je vrednota, recimo, skupnost, community, vsi smo eno, višje kot za drugega, ko je pa, ne vem, mir, jaz hočem imeti mir, jaz hočem biti le sam in, veš, in tam to mogoče ni toliko ignoranca, kot je men pomeni neki drugega bolj kot tep. Tako da se mi zdi, da ta dva problema tle imamo, ki se izmenjuje ta. Ne? Ampak tukaj se vprašamo, kaj je res, ne? A je res, da je Bill Gates zakuhal koronavirus? Ne? To je pač kle vprašanje. Ja, sam priješ, mislim, zluhi. Meni je to pomembno, če bi ga on res. Ja, meni, ja. Če je tukaj v tem kejsu vredno... Ne, to sta dva ločna kejsa. Aha, ja, okay. To sta dva ločna kejsa, itak. Mislim, ampak se tle, koliko se pokaže v praksi, imamo ta problem.
nikoli nimaš 100% efekta, a je ali ni, ta nikoli, mislim, ni čist nikoli, ampak doskrat v te zgodbah, a veš, lahko, težko imaš ti tak dokaz, da on ni, da ti nekdo ne more dati nek dvom nazaj, da mogoče pa je. Tako da, kako boš pol rešil to dilemo, a je Bill Gates to nadel, ali ni, a ne. Ker zanj sem videl, sam bom pustil, da pol naprej, zanj sem videl primer, ne, kaj je nekdo rekel, Bill Gatesa so itak že ubil, že nekaj časa nazaj, in ta, kaj je zdaj intervjuje dela, to je v bistvu android, to je robot. Ja, ja. Ker, ampak to je čist resno bilo v slovenski skupini. To sploh ni Bill Gates. Zato, ker sem jaz opazila, kako on drugače ima mimiko zdaj, kot je imel pred parimi leti. In to gre na to, kar si rekel. Nikoli se ne konča. Nikoli se ne konča. Vedno boš najdel razlago za neki, ne, če hočeš. So, kakor šla res v ekstreme. Ja, sam vemo, kako kakšna je družba takrat, ko verjamemo tem ekstremom, ne? To je pač srednji vek. To je čisti srednji vek. Kaj pa ta prave teorije zarote, ki so se izkazale za resnične? Kaj je cimo recimo ta Gulf of Tonkin je bil med vietnamsko vojno, ki je ameriška vlada je lagala, da niso bili da so bili napadeni, v bistvu sploh niso bili in zdaj se te dosjeje odpirajo, ne? Zdaj za Kennedyja, za atentat na Kennedyja bo čez 2 leti, mislim, da bo je mogel odpreti. Mislim, da so 36, ne. Aha, okay, še malo, ja. No, okay. 15 let. Recimo, a veš, ni res, da nikoli ta način razmišljanja ni povedal. Ja, valjda. In kaj imaš pa problem, kaj rečejo, kaj pa, kaj so to naredili? Kaj pa tobako industrija? Ja, seveda. Sej, ampak tukaj moraš potem ti... Zdravniki lagal, da je zdravo kadit. Ja. To je teorija zarote, bra. To je, ja, to se, mislim, se ta definicija je mogoče, težko je pokazati s prstom, kaj je pa kaj ni. Na nek način je tudi teorija zarote Slovencom bila zdaj, da so politiki kradli s temi maskami. V bistvu je to zelo hitro daš v isti koš kot teorija, da svet vodijo lizard, te... Reptili, ja. Kaj so že, po slovensko, kuščari. Ja. Ja, ja. Plazilci. Ja, plazilci. Andrej ful ve o tem, tej teoriji, ker je raziskoval to. Si, ne? Ja, ja, valjda. Okay, mislim, da je... To je vredno. Aha, to je okej. Okay. Ne, to teorijo o plazilcih sem ponavadi slišal od najbolj zapohanih osebkov, s katerimi sem se pogovarjal, ko so v zadnjih 6 let kadil joint in čekiral na YouTube lizards, pa imaš te intervjuje, pa posnetke, mislim, noro. Ja, Hillary Clinton je... Ja. Pa Beyonce, pa tako, ja. Mislim, to res ljudje verjamejo. Jaz res verjamem, da res ljudje verjamejo. Ja, isto. Ja, se res verjamejo. Veš kaj je, mislim, ful se mi zdi, da je politično spodno ratel v neki fazi o tem govoriti, ampak ful malkrat se zanašamo na nek, tudi zato, ker ima svoje omejitve, na nek IQ. Še jaz sem ful časa razmišljal o tem, da to meni IQ 100 je po preče tega sveta in ti imaš države, ki imajo v poprečju IQ 80. To je 20% nižje od popreča svetovnega. To pomeni, da če imaš ti državo, to imaš v Afriki, imaš neki državo, se je ful zanimivo iti na Google, pa, imaš te page, kjer v bistvu imaš zemljevid sveta in za vsako državo, koliko je average njihovega IQ-a. In ti imaš državo, recimo v Afriki, ki je average tam dobrih 80, kar pomeni, da tam mora nekdo imeti 60 IQ. Mislim, sej, tle bo pol eden rekel, ja, IQ ni vse, pa ima še EQ, ja, itak, ni vse IQ, ja, itak. Valjda. Mislim, demo probati zmanjšati število teh komentarjev, ja, IQ ni vse, ja, itak IQ ni vse, to je samo en parameter, ki ga lahko zmerimo, pa je univerzalen. Korelira z uspehom v tem svetu, recimo zahodno, ja, ne, ja. Materialističnem. Ful korelacije, ne, višji IQ več ja. Služeš, recimo. In višjem položaju. Mislim, ful je, ful manj džadžam ljudi, če ne pozabim dejstva. A viš, kaj se mi doskrat, kad džadžamo, mislimo, mi vsi razmišljamo z isto kapaciteto.
ali pa zelo podobno kapaciteto. In pol, mislim, najbliže, ko pridem, da si predstavljam, kako bi jaz razmišljal o svetu, ko se zbudim, recimo, ko sem se kdaj zbudil, ful zmačkan. Si predstavljam, zdaj, recimo, to je ta kapaciteta, ki jo nekdo ima. Skos. Skos. Ja. Ja. A misliš prav z IQ kapaciteto ali tako, da si malo depresed? Kombinacija tudi tega. Ja, ja, ja. Kombinacija. Veš, kad takrat bi jaz tudi mogoče čemu prenasedil. Pa takrat bi jaz mogoče tudi se join v kakih hate grupi, ki se jo zdaj ne bi. Ne? Ja. Veš, mislim, imaš te res low momente in če se probam v bistvu spomniti teh low momentov iz preteklosti, probam v bistvu si predstavljati, da nekdo tam živi. Uh-huh. Ali pa še niže. Mislim, zihar je kdo, ki še niže od tega živi. In če tam živiš, pa bi tudi jaz verjetno verjel v Lizate, pa tudi jaz bi verjetno bil ful nastrojen proti neki etnični skupini, ker zdaj nisem. Ampak to je tudi zelo biološko, ker moji možgani drugače funkcionirajo, ker sem razvil nek mal višji IQ recimo, od tega. Tako da tudi ta IQ pa ta nek... ali pa neka širša slika, kako tvoji čist biološko možgani funkcionirajo, veš, koliko to zelo vpliva na to, kaj je nekdo sposoben razumeti. Veš, kaj niso sam, mislim, jaz sem fulkrat zafrknul v svojem lajfu, ko sem mislil, da nekoga bom pripričal, da mu dam dodatne informacije o tej stvari. Mislim, to se mi dnevno še danes dogaja, ker zdaj recimo, da ti imaš neko drugo mnenje in jaz bi mislil, ti sam rabiš več informacij in kot society tudi tako funkcioniramo. Pa prave informacije. Jaz imam bolj prave, pa več jih imam, ampak ok, tudi, če bi jaz imel boljše informacije, pa tudi, če jaz imam več informacij, še vedno to skor nikoli ni dovolj, da nekoga pripričam, da on spremi svoje mnenje. Mislim, tle je ful velik problem to, ker je to recimo imajo sploh politike velik problem. Recimo, jaz kot podjetnik je zelo enostavno zame 5 let govoriti, da v nekaj verjamem in pol reči 6. leto, v bistvu sem spremenil svoje mnenje, to ni čisto, koga sem si predstavljal in je tako, on je pivotiral, cool. A si predstavljata, da si politik in pa 14-ih, ki je bil foter desničar, pa je bil foter, ne vem, pa neki stranki, si ti padel noter in pa si bil star 16, 17 in si napredval in pol si star enkrat 32 in si tako, damn, jaz sem imel zdaj par izkušenj v lajfu, pa se ne strinjam čisto vsem. Ampak ti ne moraš zdaj, mislim, folk te ne bi sprejel, da ti zdaj rečeš, ma jaz sem zdaj pa levičar. Zdaj sem pa nekaj spoznal in zdaj sem jaz levičar. In jaz zelo sočustvujem, recimo, z ljudmi, ki so na taki poziciji, ker dejansko je mi kot society onemogočamo priti vam pa reči, ne, I change my mind. Ja, mislim, to, kar zdaj govoriš, je ful pomemben, da ima človek sposobnost, da spremeni mnenje, pa da to prizna. Yep. Tega ni. In zdaj, če se navežem na to, kako prepričati nekoga, ki je v teorijah zarote, ne, je popolnoma napačen način, da mu rečem iz začetka, ti nimaš prav. Ne. Yep. Ampak moram jaz dati example, kot example moram živeti. Mm. Jaz sem pripravljen v sekundi spremeniti svoje mnenje glede česar koli. Ampak zares. Zares, zares. Kaj ti misliš o tem? Ne vem točno, kaj te zanima. Recimo, a bi tebe jaz lahko prepričal, da je zemlja ploščata? Ne. Never. Nikoli. Zgradim raketo. Pelem te gor in ti pokažem, da je ploščata. Ne verjamaš, da je ploščata. Ja. Ne, mislim, to so taki... Moraš reči ja, Andrej. Ne moram. Zakaj ne? Nikoli nisi videl iz vesolja. Oziroma, če gremo en... Svojimi očmi, a je res? Če gremo en korak nazaj. Ne, ta argument je zelo slab. Bom ti bolj vedel. Argument je mogoče slab, je pa... Klemen gre v, mislim, ful za zanimiv topik odpira. In sicer, če mi ugotovimo, kako tebe, Andrej, pripričati v to, da je zemlja ploščata, najdemo način, kako v narekovaju pripričati nekoga, da je okrogla. Ja, razumem. Tako, moramo. Razumem. Ja. Ampak mora ta argument je zelo slab. A si ti kdaj videl Golden Gate Bridge? Ne, jaz ne bi rad debateril, a je ploščata, ja, ne. Ja. Ja, ta argument je slab. Ni sploh fora, a je ali ni.
Govorim plastičen primer. Neka resnica obstaja. Ja, resnica obstaja. Ali je ploščata, ali je okrogla, ali je kvadratna, ali je... Neki je. Neki je. Okay. In to, kaj je Jani rekel. Če hočeš ti nekoga prepričati iz ploščate v okroglo, moraš to narediti tudi v obratno smer, če je resnica obratna. Mi pa ne vemo, kakšna resnica je. Ja, no, in jaz sem rekel, jaz ti grem pokazati, da je ploščata. Recimo, da je. To je miselni eksperiment. Okay. Bi ti mogel, po moje pravilno bi bilo, da bi spremenil svoje mnenje. Ja, potem bi ga spremenil. Okay. No, sej, sam to sem hotel. Sam to sem hotel. Recimo, pridejo novi znanstveniki pa rečejo, mi smo cel cajt to na robe merali. V bistvu je ploščata. Mislim, to je spet mal, mislim, kje je tle problem? Tle smo zelo teoretični in tle se ful simple sliši in Andrej reče, ja, bi sprejel. Ampak v praksi... To boli. A si ti predstavljaš, Andrej, da si ti gradil, recimo, astra.si in cel tvoj imidž temelji na matematiki. In zdaj pride nekdo, ki ga ti ceniš, ali pa neka skupina ljudi in reče, ne, te zakonitosti ne pijejo vodo. To je fake. Koliko za J je za te sprejeti? In koliko hiter si ti v neki opoziciji, ki reče, ne, vi zdaj nimate pojma. In iščeš neke luknje v te njihovi novi teoriji. Imaš confirmation bias. Tako. Imaš potrditveno izkrivljanje. Tako. Ne gledaš faktov, ampak ti iščeš fakte, ki potrdijo tvoje prejšnje. In v tem so teoretiki zarot, oziroma te, ki verjamejo to. In v tem smo mi. Ne? Ok. Kaj sta, a se spomnite zadnji case, ki sta ga imela, da sta ful trdo verjela v neki in potem vam je nekdo spremnil mnenje? A veš, kaj mogoče prijemo zelo hit do tega, da mi smo zdaj na neki strani, ki smo tako, haha, vi bi mogli spremniti mnenje, ampak na koncu pa nismo v praksi dokazali, da smo ga mi sposobni za neke res nam pomembne stvari spremeniti. Mislim, težko vamo dokažem, da sem ga spremenil, tako kakerokol stvar težko dokažem. Ampak men je so mnenje spremenile gobe. Ne? Ampak, a imaš en tak nek primer? Ja, zelo specifičen. Ja, prav ta je bil, ne? Nisem verjel v nič, oziroma ne, da nisem verjel. Jaz sem bil prepričan, da nič nadnaravnega ne obstaja. Zdaj nisem prepričan, da obstaja nadnaravno. Sam v middle way, tako jaz verjamem, jaz sem se premaknil iz unga v middle way. Se pravi, boje je možno. Ne? In jaz ne vem, prej sem bil tako, veš, znanost, materialističen svet, vse lahko s tem opišemo in vse se samo pojavlja. Ne? Polka imaš ti enkrat izkušnjo, ki rečeš, aha, to je izkušnja nekoga, ki je veren bil pred tisočimi leti. Je bil veren in je molil in je imel zelo težko situacijo in je imel izkušnjo podobno, ki sem jo jaz imel, recimo. Ne? Sem rekel, valjda, da verjamaš v Boga. Sploh ni dvoma. Ni dvoma, ker si ti izkusil to neposredno. To je pa tisto, kar sva se mi dva stokrat pogovarjala. Nekje je znanost, nekje je pa znanost prve osebe. Je pa neposredna znanost. Preverjanje, kaj je res. Ja, veš? To me, sicer, okay, preden gremo na naslednjo temo. Kaj be ti? A se spomniš kaga specifičnega primera? Ne. Okay. Pa to misliš zato, ker si imel že v prvo prav, a zato, ker te je ful težko pripričati? Ne, po moje znam dobro si izoblikovati neko mnenje. Pa. Okay. In jaz mislim, da Andrej ima prav za sebe. Itak. In to so se pa midva pogovarjala. Nekomu se nekaj v glavi dogaja, ali pa v duši, ali pa v zavesti, whatever je. On to takrat 100% verjame in to je takrat res za njega. Ne, ultimativno res, ampak... Ultimativno res pa... Ja, kle se mi dva mogoče razlikujejo z Andrejem, ker Andrej pravi, da mi lahko ultimativno resnico, se pravi to, kar jaz zaznavam, pa kar on zaznava, je skupna resnica. In mi jo lahko zdefiniramo, kakšna je. To jaz mislim, da ni resno. Že to, da sploh mi za ne zaznavamo neposredno, je problem. Ne. Recimo... V svetu te prehrane, to smo zanič omenili, da je to nek tak zanimiv svet, ker noben nič ne ve, pa si ima neko podatke,
prilagodijo nekim svojim, neki svoji vedi o tem, kako bi človek mogel jesti. Tle imaš ti neko vejo ljudi, ki pravi, jaz že vem zase, kaj mi najbolj paše. Uh-huh. Ker tako, ne vem, ampak jaz zase, recimo, bi marsik kdo mislil, da men paše Milka v petek začela. Ampak polje pojem. Ja, to sem ti napisal, ne? Kaj si objavil Ja. Kaj si mu napisal? Ne, a veš, kaj rečejo, jej, ja, jej kaj ti paše? Posluši svoje telo. Ja, sem mu napisal, you go, girl. Posluši svoje telo. Če bi jaz poslušal svoje telo, bi delal jaz bi jedel samo Big Mac-o skos, ja, ne? Ja. Kaj mi to pač paše. To je res. In, mislim, okej, okay, ne vem, kak drugi živijo, mislim, kak drugi občutijo te stvari, ampak mislim, jaz pa zdaj vidim, da ti, mislim, če bi jaz poslušal svoje telo, bi jedel krep. Ja, itak. Pa jedel bi preveč tega krepa, pa, mislim, ne bi bilo dober. In jaz na nek način moram poslušati svoje telo in hrati, moj um se mora zavedati, da moje telo... Se pravi, borba je. Lahko je borba, lahko pa v bistvu je neko sodelovanje. Ok, ampak takrat, ko imaš težavo, je borba, ne? Spravo, ti veš, da to ni dobro zate, ampak imaš craving. Ne? Ja, na nekem nivoju je to borba. Pazi zdaj to. Nevrološko, čokolada je dopamin. Jaz sem lahko dejansko addicted, to, kar jaz čutim, jaz bi čokolado, jaz čutim craving za dopaminom. Ne? Ja. In ko jaz pojem, jaz dobim to nagradico, dopamin. Pazi zdaj, kaj so delali glede verovanja v stvari. Kad ti vidiš stvar, podatke, ki se skladajo s tem, kar si ti prej verjel, ti dobiš dopamin. Če ti dobiš kontra stvar, ti ne dobiš dopamina. Se pravi, jaz verjamem, da je 5G škodljiv in vidim članek na Facebooku, samo tako? Hoda. Dopamin. Ne? Zdaj pa imaš kaj problem, ki sem ga na začetku, a veš, hotel orisati, sam to je ful boljši case, da bo tak trg, ki je tako nastavljen, bo vedno preferiral dopamin. Ne? Zato moraš pa vedno dvomiti. In to je ta znanostni skepticizem, ne? Ja, sej, ti moraš, a dvomaš, da je zemlja okrogla. Ti moraš vedno dvomiti, ko so ti predstavljene neke informacije. Ja, jaz sem na začetku dvomu, recimo, dajmo zdaj teoretično reči, ker je bila meni prvič predstavljena informacija o okroglosti zemlje, mejhen sem bil, rečemo, to je zdaj moramo neko novo stvar, ki jo zdaj le dobim, jaz dvomam. In potem je treba vse nekak argumente pogledati in potem se odločiš, pač za eno stvar, ne, mislim, odločiš na podlagi argumentov in ne bojo te argumenti čim bolj znanstveni, ne. Dokler si pa ti v temu območju, kjer ni nekih, kako bi temu rekel, kjer v bistvu argumentov ne moreš poiskati, si pa v območju misticizma, ne, in v bistvu, če potem v območju misticizma trdiš, da je nekaj, res si šarlatan, ker pač ne, neki promoviraš, kar ne moreš dokazati. Res, zato se mi zdi to najboljši, ne, zato sem se hotel s tem primerom srednjega veka, lej, pač v srednjem veku so verjeli, da, da veliko število žensk, ne, da so pač povezane s hodičem, ne. In jih je treba, čarovnice. Tako je, da so čarovnice. In jih je treba zažgati. In to je bilo verjetno v takih skupinah, ki smo mi zdaj, je bilo tako, lej, jaz vem, da una tam, ne, po noči gre vedno ven, ker jo gledam. Ne? Ona je čarovnica. Mi moramo njo zažgati. A to len reče, čak, jaz sem jo videl, ki je v rok naredila. Tako. To je pa to zdaj, ki imamo... Nekdo napiše teorijo o zarote. Ja. In v ljudi bi mogli zgoditi tako, da podvomijo pač v to informacijo. Ne? Da bi ti rekel, ej, mogoče gre pa lulat. Ne? Mogoče... Je, to je Occam's razor, ne? To Occamova britev. Ja. To je koncept, da je najbolj enostavna razlaga, zakaj najmanj kompleksna razlaga, bolj pravilna kot ena, ki je ful kompleksna. Ne? Ja. A veš, kaj ti lahko rečeš,
ta zemlja, gravitacija deluje zato, ker so v notranjosti zemlje eni mehni stvori, ki imajo take vrvice nevidne in vlečejo nas dol k zemlji. To je zelo kompleksna razlaga. Ne, če je kompleksna. Kdo so te stvori, zakaj, kako je lahko vrvica Pet nevidna? Palčkov. Kaj? Pet palčkov. Ja, ja pa ne, ne, ampak od kje so? Ja, kako, zakaj so vse nevidni? Manj kompleksna, kot je gravitacija. A ni? Ne, mislim, ne, pet ne. Palčkov, ki jih je nadil bok, so noter, živijo, kaj jajo lavo in vlečejo te strune. To je ful laže razložiti, pa ful manj kompleksno, kot fucking gravitacija je. Znanstveno je bolj... Malcolmova britev je v znanstveni sferi, ne? Okay. Ne v filozofski, ali pa logični. Okay. To se strinjam s tabo. Filozofsko mogoče je lažje, da so palčki, ne? Ampak... Znanstveno, da boš ti razložil te palčke, pa ne vidim. Ja, to pa je. Ja. Ful boš naredil stvari, kaj pa imaš eno teorijo, ki isto razloži, sam imaš, a veš, lepšo vse se sklada. Ja. To je no, imaš pa, pol, mislim, imaš pa pol v praksi ljudi, ki pa preveč poenostavljajo ene stvari. Sicer zdaj malo mešamo to znanost, pa, ampak veš, jaz tega dosti vidim danes v society-u, ki so stvari ratale prekompleksne, da jih pol hočemo poenostaviti in do neke mere to ok, pa jih pa do neke točke, od neke točke naprej jih pa preveč poenostavimo in zgubijo svoj namen. Ali pa primer. Če imaš kakšen primer, recimo? Ja, recimo, recimo naši starši pa stari starši si predstavljajo, kako zgleda podjetje od znotraj. Kak recimo je Jeff Bezos, kako on vodi svojo firmo. To si po enostavijo tako, da tako ne. On se zbudi in upije na svoje menedžerje in pa on je tako, kaj, otroci delajo to v Afriki, vse mi je za njih, kaj naj še naprej delajo čevle v... Mislim, tako si masi kdo predstavlja, kaj ful po enostavi. Pa tako brkice zavije, ne? Pa se dobijo Gates, pa to, pa se spremenijo v lizarde in pa se zmenijo. Mislim, to, ali pa ne vem, jaz ne vem, kak Slovenija pa ostale države funkcionirajo, ampak sem skoč ziha, da ne tako, kot si večina folka predstavila, da šest ljudi sedi v sobi in oni vlečejo kar vse niti. Pa tako, mislim, a si kdaj imel v podjetju, ne vem, 40 ljudi, pa si prav samo 40 ljudi posinkat, pa te 40 ljudi je bilo na tvoji plači, pa je nemogoče. Zdaj boš pa ti, mislim, najboljši primer za to je, jaz se strinjam s tem, ne, je 11. september, ne, ko so rekli, to je CIA zrežirala. Moon landing. Yeah, moon landing. Yeah. Ampak moon landing raboš studio in posnamaš. Ne, čaki. Samo ti povem. Okay. Teorija zarote za moon landing je v studio bilo posneti, sploh niso šli gor. Yeah. Potem pa v časopisih to razširaš. In to je recimo, mnogo bolj enostavno, kot dejansko in mogoče. To je zelo mogoče, da bi to tako, se dejansko zgodilo. Tako. Za dvojčka rabeš podred dve stolpnici in vse moraš orkestrirati, da noben ne posum nič. In primer, ki ga dam je, recimo, če bi bili oni sposobni to narediti, recimo Bush, pa tako, a veš, to more biti tisoč ljudi, ki to ful časa planira, noben izžvižgač, ki gre ven, a veš, tako high level operation. Ne? Pomaš pa Billa Clintona, ki niso mogli skriti, da mu ga je ena fafala v pisarni. Ful dobro primer. A veš, ne? Ja. Ali pa, to, pa bojo rekel, ne, to so dal ven, zato da ti misliš, da so nesposobni. Mislim, a veš, ne? Ne, mislim, niso mogli Moniko Levinski mislim, začepiti. Mislim, tudi če je Amerika imela kje pa tem, ljudje ful po enostavijo, kako je to dejansko zgledalo. To ni bilo tako, Osama je poklical takrat Busha, rekel, ej model, veš, kaj sem jaz razmišljal? In Bush je to poklical enega. In to je bilo tako, tudi če je Amerika imela kje pa tem, je to toliko kompleksno. To meni, toliko ljudi je bilo vključenih, toliko je bilo nekih neznank do konca. No in tukaj je Okamova britev, a je to res? Ali je res, da imamo ljudi, ki verjamejo v raj, če ubijaš ljudi, ki so neverniki in so ugrabili letala in so jih, a veš, no. To je ful bolj enostavna, po mojem mnenju. A sta gledala te dokumentarce, ki opisujejo to teorijo, da Hitler ni naredil samomora? Ja, pa da je pol v Argentini. Ja, to pa, da sploh ni bil bad guy, recimo, čaki, jaz tega pa nisem. Pazi to, ne? Klemen je naročen na... ja, vidim. Na premium vsebine. Ma jaz sem, a veš,
Ker sem bil mlad, sem pogledal film Zeitgeist. Ja, to smo ga vsi gledali. Ja. Ampak vse te je imal tako, ne? Takrat. Ja, jaz sem bil po moje dve leti. Kaj? Zapohan. No, čekaj. Pa s folijo. A veš, kaj imaš folijo? No, in bolje vprašanje, kako ne, se izviješ iz tega. No, in kako si se ti po tvoji teoriji? Ja, po moje samo več informacij, iskanje več informacij, preverjanje vseh teh boljše testov, informacije. Tako pač branje knjig. Če temu tako... Lahko bi pa v temu ostal in bi še vedno zdaj govoril, ne, fanta, lej. Ej, če je temu tako, dopuščam možnost, da je res bilo več informacij, čeprav mislim, da mislim, dopuščam možnost, da ti misliš, da je to bilo krivo, ampak da je bilo kaj drugega. Ne vem. Bil... Več stvari je bilo, pa druženje zlaka, z določenim. Da, ja, da je sam pa... tvoj sosed bil en tak model, ki si videl, da dobi significance od tega, kad disa Zeitgeist Movement in da te imajo friendi bolj radi, pa bolj te poslušajo, kad ti daš proti argumente. Ja. A veš, in na konc lahko prijemo do tega, da tudi ti, če prav si zelo racionalna oseba, nisi spremenil mnenja zato, ker si dobil več informacij, ampak je to bil tvoj način, da so te imeli punce rade. Da si vrednost. Ja. Ali pa, tukaj... da si si nabral več znanja, zato, da si lahko pol bil tist, ki sodi o tem, da je to tako. Vedno se v bistvu v hierarhiji hočeš prideti na nek način gor. Ne? Ti si boljši kot ostali in imaš bolj pravilne informacije. Ja. In tukaj je vprašanje te svobodne volje. Ne? Jani, ti si dobro povedal, si rekel, nekaj se je zgodil, ki sploh ne veš. Kaj, če se to ne bi zgodil? Ti bi bil model, ki poha travo zdaj doma in bi, a veš, koronavirus je. Ne? Zato je treba biti empatijo je treba imeti. Ne? Ker če ti rečeš, nižji IQ korelira s tem. Ne? On je tako, fuck off, Jani. Ti si, to se bo zdaj zgodil. Ne? Mi zdaj govorimo o stvareh, kako komenti bojo, lej, vi ste oprani. Ne veste, kaj jaz se že dogaja. Točno vem, kdo bo to pisal. jaz hočem biti empatičen do tega. Ja, se strinjam. Hočem se kao hecati. A ste kaj videla? Mislim, kak so bili komentarji po naši zadnji, mislim, po prvem podcastu? Ja, ti si imel full debat, ne? Spodi sem videl, no? O tehnologiji smo se pogovarjali, 5G, no? Kaj je že bilo? Ampak ni bilo pod debato, ampak pod enim tvojim polisekom iz te debate. Aha. Daj pogledaj. No, ampak simo, a so bili kakaj taki zanimivi komentarji pod on tem originalnim, osnovnim podcastom? Mislim, ne, večinoma je bilo pozitivno, ni bilo nekih negativnih, a ne. Pa, tako kar sem rekel, Andrej se je spustil v neko debato, ker se niso strinjali in mogoče je bila glih o tem, vidva sta s tem človekom, sta čist na drugih koncih, ja, ne. Polih, ne. Ja, kle, nismo imeli tega. Kako zdaj skupaj prijeti, je v bistvu vprašanje? Jaz mislim, da je soočenje in predstavitev vseh argumentov. Ej, Andrej, jaz mislim, da pa Klemen misli, da je to z enim dolgim objemom. Brez tega nič ne bo. Ja, tukaj. To sem v bistvu jaz, vsi te. Ja, to se jaz Klemen naredim, piše. Veš, nove akaunte, pa se z njim pa... Ej, veš, zakaj je bilo? Pa Klemen je ful boljši, tako. Klemen je boljši. Ne, čaki. Klemen, bilo je za tisto, aby si ugradil čip. ABC, aha. In pa je bila cela debata o tehnologija, to slabo, ni slabo. Ja. Tako. In potem, no, jaz sem kle middleway med vama. Ne? Jaz mislim, da ti, zdaj njega ni kle, v bistvu sploh ne vem, kdo je. Ne? Ja. Pa, veš, vedno je tako, ne mora se o njemu pogovarjati. Jaz tudi ne, ker ima alias, ne? Mislim, nima ime. Ok, se nima veze, ampak recimo lahko te prečem, da moje mnenje je, da... Ej, čaki, sam nekaj. Da potencialno preveč, kako bi sploh rekel? Staviš. Ne staviš, ampak ne vidiš potencialnih nevarnosti, ki bi se lahko... Pa ne, pa se mislim, da... Ne. A Andrej ful vidi te nevarnosti. No, ampak govor je bilo v čipu, ne? On je govoril, lej, lahko te trekajo, pa body to augmentation... Andrej vse strinja. Ampak to smo zadnjič vse... To smo vse razdelali. Bom dal primer. Lej, mi zdaj tehnologija je... pametni telefoni in socialna omrežja. Mi sploh ne vemo, kaj to dela našemu dopaminskemu sistemu na dolgi rok. Ne, Klemen, vemo. Ne vemo. Ja, na vemo. Dolgi rok ne a, vemo. Ampak kaj to meni na dolgi rok? 50 let. Recimo, ti imaš zdaj otroke, ki so na device-ih in igrajo Fortnite, so na TikToku in v bistvu so kot podgane v tem, da jim daješ kokain.
v tem primeru te dopaminske injekcije. Ne? Ja, čas je pa ta mult, mislim... In ne vemo posledic na dolgi rok, ne? Mislim, ne vemo, v smislu, nismo še to probali, ker nismo imeli 50 let mobitelov, ampak mislim, tle vem, da so proti argumenti temu, lej, sej, isto je meni našel pa dopamin, ker sem bil odvisen od nabijanja žoge pred blokom. Ja, ampak nabijanje žoge pred blokom pa stvar, ki je z AI-om pa algoritmi narejena, da ti čim več dopamina. Pa se je tudi fuzbal je bil tako nared. Ne, fuzbal igra se ne spreminja. No, ja, TikTok algoritem v osnovi je bil fuzbal kot igra, je mogel imeti lastnosti, da te huka, da ti je zanimivo gledati. Veš, o čem jaz govorim? Jaz govorim, če jaz dale spijem 10 litrov vode, je to nevarno. Ja. Ti mi pa govoriš zdaj, ja, ampak jaz, ko se zbudim, jaz spijem kozarc vode. Ja, ja, itak. Itak. No, sem to je debata. Ne, to se, mislim, vse tle se vsi strenjamo. Vse, kar je, jaz sem, mislim, tle sem tudi strenjamo s tem, da ja, definitivno bo verjetno, mislim, a pa verjetno bo to imel slabe negativne posledice to, da so mulci zdaj skos na mobitelih, pa skos na Playstationih, pa tako. Ampak koliko slabe? Ja, tega ne vemo, to mu lahko šele, ko bomo tam vedeli, ampak se pa verjetno tudi spomnimo vsi, da ko smo mi bili v osnovni šoli, pa smo mi dobili prve računalnike, da koliko so takrat pretiravali, koliko, veš, da zdaj, ker jaz špilam Counter-Strike, da bom pol kar moril crat. Tako da štekam, da bojo, mislim, nekje bodo negativne posledice, hkrati pa probam ne pozabiti tega sveta, v katerem smo mi živeli 20 let nazaj, ko se je pretiravali in smo bili pretirano negativni in verjamem, da smo tudi zdaj pretirano negativni. V 70-ih so pa, lej, mladina samo posluša te plošče, ja, ja, ta muska, rok nabijajo, kaj je itak od satana. Točno to. A veš? Mislim, da je drugačno. Ker imaš algoritem, ki se konstantno spreminja na podlagi tvojega dopaminskega sistema. Ena stara... Kada sta neposredno linkana. Drugač, to se jaz strinjam. In mi že vemo, da je to, da to ni dober. Se zato imaš ti, zato je jasno, da ne smeš otroku pustiti, ne vem, 5 ur tega to. iPada. To je to vemo. Ne vem, zakaj rečeš, ne vemo, kaj počne na dolgi rok. Mislim, po mojemu, ko so prvič, recimo, dal nože, da lahko folk si kupo nož, je bil tudi nekdo, ki je rekel, veš, ta nož, v bistvu, zdaj bo ta nož prišel v neko gospodinstvo z otroki in zdaj se bo lahko oni med sabo štihnal. In verjetno na začetku so vse, tako se zdaj zelo velik staršo opeče, kaj sploh ne šteka, kako vzgajati otroke z roko v roki za tehnologijo in je fulenga mesa in je pretiravanja v eno smer, potem popuščanje v neko drugo smer. Mogoče, pa spet argument proti, zakaj je ta case drugačen, ampak mogoče rabimo samo neko tesno obdobje, kot se kot society naučimo delati s tehnologijo in mogoče, ko se naučimo, bomo ugotovili, da boljš handlamo to. Ne? No, a neko misel si hotel razviti. Začeli smo iz tega tehnologija, da jaz sem nekje preveč na enem ekstremu in pa si rekel, dejmo samo primer teh mobilnih tehnologija, telefonov. To bi... Tehnologija vedno rešitev. Dobra, tako. Aha. Mislim, da si zelo na tej strani. Ne? Ja, zelo sem, ja. No, to sem jaz mislil, da jaz sem pa na tej, da sometimes lahko unič človeštvo. In argument, vidva, lahko dajeta zdaj 3 ure argumente, kako se nikoli nismo uničali. Ampak enkrat se bomo. A veš, pol pa ne bo več argumenta. A veš, takrat, ko smo se, ne bo nas več. Ampak, a ti si ti, Andrej, koliko se mi zdi, ti si vsem sposoben, mislim, ti nisi tak ekstremist, da bi rekel, tehnologija je zmeri dobra, pa tehnologija zmeri zboljša stvari. Ti valjda štekaš, ne, včasih jih poslabša na nekratek rok ali pomesen rok, ali ne. Mislim, to moš zelo holistično gledati. Seveda, ko se je, ne vem, v viktorijanski dobi so se začele une tapete zelene in je bil ta arsenik gor in ja, takrat je bilo to slabo. A veš, tako vprašanja so zelo... Sej, samo to je. Recimo, predstavljaj, da smo 70-ih, pa vsi kadijo, pa jaz rečem, ej, fuck, kde gremo pogledati na dolgi rok, mi ne vemo. Pa vidva, sej smo že, ne vem kaj. Gej, gremo se ustaviti, ne, ker Facebook ne bo sam rekel, ej, to je bad, gremo mi to neha delati. Ne, oni bo šli do konca, ker imajo profit motive.
In mi živimo v takem svetu, Andrej, kaj je kapitalizem plus tehnologija in to gre z AI-om lahko v takole, na brzino in je konc. In imaš lahko ti epidemijo depresije pri vseh. Ja. Mislim, ti si, se mi zdi, Andrej, tle, pa popravim, če sem odin zelo liberalen v smislu, rad vidiš spremembe, rad vidiš, da se tehnologija razvija, da se tudi implementira tehnologija v življenju. Jaz ti bom rekel, da tehnologija je po moje edini naš način, da se ne uničimo. Hkrati, ja, valjda. Hkrati je, pa da v bistvu, da ne izumremo. Zdaj, spet bo nekdo rekel, itak nas čaka hit death of the universe, ne? Ja, ja. Konci, ampak daj, for the sake of argument, lahko rečemo, tehnologija od začetka človeškega razvoja je edini tool, ki ga mi imamo, da preživimo. In seveda ti na tej poti odkrivaš, jedrska energija je tipičen primer tega, kar se ponavadi vedno uporabljala v teh moralnih razpravah, ne? Se pravi, Manhattan Project, ne? Je bil namenjen temu, da se ustvari jedrsko orožje, ampak vemo, da jedrska energija je pa ena izmed najbolj, je pa eden izmed najboljših verov, ki ga imamo za to, da oskrbujemo ljudi z energijo. Ne? Stojim, ja. In jaz tako rečem, za vsako tehnologijo je tako, seveda. Vse je lahko, tako kot orožje, ne, je lahko uporabljeno za obrambo ali pa za napad. In jaz se bom vsem tukaj kot nek, recimo, promotor znanosti, se bom vsem postavil na to mesto, da je treba pač iti naprej, tehnološko, ampak razumem vse te argumente, ja, da je treba... Zdaj sigurno, če daš za primer Facebook pa te algoritme, sigurno je treba biti, spet skeptičen je treba biti, a ne? In kako uporabljati tehnologijo socialnih omrežij. In naprej polka bo tako, kaj je zdaj 5G, kaj je pač vse, kar prihaja. Ne? Cepiva. Cepiva, ja. In kje recimo ti potegneš to črto med? A ti si recimo zagovarjaš vsa tehnologija, je cool in jo dejmo implementirati, ali kje potegneš črto med tem? Ne, ta... Lej, to je, kompleksnost sveta ni, da ti nekje potegneš črto, ampak je tako, itak kot ljudje živimo, pač zdaj v neki strukturi, ki smo si jo postavili, in to je tako težko vprašanje za odgovoriti, kje bom jaz zdaj potegnil črto, pač človeški razvoj bo šel naprej, tako kot gre, In tudi, če se mi z nekim AI-om čisto ničmo, boš pa pol živel v, ne vem, spet kameni dobi, kjer boš ta cikl ponovil. Mislim, a veš, ne morem jaz tega reči, kje potegnem črto. Deva se konkretno vprašati za nek technology in... No, a je kak technology, ki pa recimo ladaš zdaj za primer, ki pa ti nisi na tej strani. Ja, ja, cool, ampak bi rekel, ne, to dejmo pa zdaj na pauzo, dokler ne vemo več o tem. Težko bi najdel nek tak. Ja, jaz svojim primer, ne, pač bio orožje, recimo, ne. Recimo, da raziskuješ mikrobe, ki so zelo nevarni za človeško telo. To je technology, ki ima po moje net negativ. Sploh na kratek, pa srednji rok. A veš, na ful dolgi rok, se jaz s teboj, Andrej, strinjam, lahko iz tega pride do neki, če kar bo pozitivno, ampak na zelo kratek rok. Klemen, kaj če vzameva za primer, se to je tako malo futuristično filozofiranje, ampak recimo 200 let v prihodnosti, ne? Da mi vzpostavimo recimo kontakt z neko zunajzemeljsko civilizacijo, ki je hostal proti nam. In bojo mogoče te raziskave bioorožja nam pomagale, tako, da mi tukaj preživimo. A veš? To je zdaj zelo podoben način razmišljanja,
conspiracy theories, zato ker vedno lahko najdeš, kaj pa če, kaj pa če, ne? Ne, to je filozofiranje o potencialnih scenarijih, tisto je pa zagovarjanje pa proizvajanje nekih argumentov, da podpreš neko paranoično tezo. To je drugače. Tukaj je tudi iskanje argumentov, da podpreš, zakaj je razvoj tega, recimo, lahko dober in vedno boš lahko najdu. Kaj pa če pride... neki in, a veš, ne, vedno boš najdo, ne. Kar jaz govorim, a je dober, da obstaja bioweapon kjerkol? A je dober, da ga imam jaz doma? Da odprem ven, pa je 60% mortality, šir se kot koronavirus? To je slabo. Pa, Kleman, pa bi to lahko za vsako stvar rekel. Pa bi lahko rekel, veš, zakaj bi to lahko rekel? Jaz sam to vidim. Zato, da si se naučil obvladovati ogen. Lej, stari, lahko požgeš cel planet. Tako vidiš benefite. Lahko skuham, lej, lahko... Nekdo, ki je, topove. Če se postavimo v ulogo tega predjamskega človeka, oziroma človeka, ki ognja še ne obvlada, ki to je bil en ful velik preskok v človeškem razvoju, da je človek začel obvladati ogen. In takrat bi se uni, ne, zdaj to je hipotečno, bi se lahko usedel, pa bi rekel, lej, to je net negativ, ta ogen, zato, ker, lej, če nam to uide izpod nadzora, ta ogen, lahko mi vse požgemo. In jaz bi rekel, in ti zdaj s tem rečeš, toplo nam bo, takoj nam bo toplo, lahko ga omejimo, Zdaj, pa pečemo si hrano, jaz vidim te pozitivne. Glemo se mi zdaj skupaj pogovoriti, no, ampak a ti si pa rekel, vesolci pride. A ti si ekspert za bioweapon? ne, nisem. No, pa jaz bi najprej se tega vprašanja lotil tako, da bi probal ugotoviti, zakaj mi to delamo. A je to zato, da bi boljš razumel nek ustroj virusnih organizmov, a ne? In tukaj zdaj potekajo neke raziskave. Isto bi lahko rekel, stari, zakaj bi imel tista velik trkalnik v Švici, a ne? Kaj, če bomo odprli črno lukno? Mislim, to je tako zdaj malo smešeno, ampak... Po moje je debata o probability-ju. Ampak za vsako jaz ti hočem reči, da ti za vsak technology lahko to najdeš. Lahko to najdeš, ampak z različnimi probability. To se strinjaš? To se strinjam. Zapravo, če bioweapon jaz vidim kot laik, nisem strokovnjak, velik probability, da pride da gre izven nadzora. Kot laik. To je, to, je pomembna, to je pomembna stvar, ti to kot like vidiš. For the sake of this conversation, recimo, demo, kaj nimamo zdaj zraven enega. To je res, ampak poglej s tem koronavirusom, kaj se dogaja. Ja. Pa recimo, da ni bil narejen, ne? Ja. No, recimo, da se je sam naredil. Ja. Le kakšne probleme imaš? Ja, kakšne, ne razumem, kaj je to zdaj. Ja, cel svet se ostal zaradi tega, ki je mortality 0,5. Jaz govorim o stvari, ki je 60% mortality red, pa šir se tako kot koronavirus, pa recimo 20 dni je inkubacijska doba. To je, lej... Veš, kaj je to? Ja, to je razumem, Klemen, ampak... Ti bi mi mogel dati zelo velik, kaj je pozitivno, da bi šlo ta risk gledati. Upo to tvegati, Tako, jaz govorim risk-reward ratio. Ampak, Klemen, ti lahko pa ostaneš na ravni človeka, ki živi brez tehnologije. Ne, jaz sem sam rekel, on je rekel en primer, jaz sem sam en primer. Ja, težko se... Jaz sem pravim za vso jaz razumem tvoj argument verjetnosti pri teh stvarih, ki govoriš za različne vrste tehnologij, se moramo vprašati o verjetnosti dobrega, ki bojo prinesle. Uh-huh. Ne? Lej, človeško početje skozi zgodovino, marsikdaj... mislim, tega ne moreš zračunati, ne? In potem bi samo lahko odločil, pa bi rekel, lej, ali živimo kot vrsta, ki se tehnološko ne razvija, tako kot hobiti v gospodarju prstanov, ne? Ki so pač skos na isti ravni, ali pa gremo pač na to pot. Ne? Sam veš, da oni ful lepo živijo drugače. Ja, lej, to je sam, tam point. Ja, to je tam point, ampak kaj se je pa zgodil? Kaj se je zgodil? So oni imeli možnost, da izumrejo? Ja, zato, ker je pač bila ena druga... Sila izven tako. Tega, ja. In to je to, ki je hotel lepo pokazati, ne, da je, sej tudi, mislim, da Saruman reče, vsa druga, ves ta srednji svet bo izgorel v zaradi našega industrijskega napredka. Ne. In on je hotel tukaj dati kritiko na to. Uh-huh. Hoče pač v tej zgodbi to pokazati. Ne. Tako, ampak ti se s tem ne strinjaš? Jaz se strinjam s tem, da je
za človeka, pa za človeško vrsto po moje boljš, da se tehnološko naprej razvija, kljub temu, da obstajajo te nevarnosti, ker so skos v zgodovini obstajale. Jaz sem pravim case by case in jaz mislim, da je to bolj pravilno. Ja. Gremo se odločiti case by case. Ti pa praviš, ne moreš se case by case. Jaz sem rekel bioweapon, to ne, ostalo. Ne moreš se. Damo en no case, pa me tle ful zanima. Tiger King. Ja, ne. To je dobro za človeštvo, ali je slabo? Ne, zdaj sta pogledala, ne? No, dej, lahko pol, za pol. No, lahko, ja. A sta progan, ali bi mogli orožje prepovedati? Dej, to moraš zdaj malo bolj. A je prepovedano tako, orožje moramo uničiti? Ja, to pomeni, mi danes vemo, kje smo. Pa cimo sploh v Ameriki je to velik issue, vemo, kaj je, tam lahko vsak dobi zdaj, to pomeni od puške, ja, do pištole. Ja, v Walmartu lahko še. In zdaj, si ti na strani, kaj imamo tam, imaš free speech, pol en korak naprej imaš, jaz lahko imam karkoli hočem, lahko imam tudi tank, pa bazuko, pa ne vem kaj še vse. A si v tem kempu, ali tle si pa v kempu, ne, tle pa, kot te tudi pištola je tehnologija. A ne? Uh-huh. In zdaj je ta tehnologija dostopna vsem. A v kjem kempu si, to me zanima. Ja, težko, to je težko vprašanje. Tako da tle pa lahko case by case. Ja, sej to, če greš case by case, to isto lahko za pornografijo rečeš, ne? Ja. A je to pač cool ali ni, da je prosto dostopna. Za vse vedno, lahko rečeš. A veš, kaj rečeš, težko se odločam, jaz vedno postavim vprašanje, če bil ti predsednik sveta, ja. Ali pa vladar, tiran, diktator sveta, moraš se nekaj odločiti. Tudi ne odločitev je odločitev. Tuf, kaj bi naredil? Ne? Mm. Za orožje bi jaz tako rekel, če je dostopno komurkoli, potem mora biti tudi dostopno ostalim. Če ga ima policija... Če ne obstaja, če jaz zdaj imam magic stick, pa zbrišem orožje... Bi ga pa zbrisal. Zato, ker ne sme se ti zgoditi, jaz mislim to, da nekdo ima semi-automatic rifle, pride v šolo... Orožje, da ne bojo oni... Slavisti. Ja. Aha, a je kje v komentarji? Ja, ti ful govoriš angliško. No, prosim, Klemen. Ja. Pol avtomatsko orožje, da si ti v situaciji, kjer noben drug nima pol avtomatskega orožja, da bi te zaščitil, ali, se pravi varnostnik, policaj, ne, bad. Ampak recimo, zdaj, če bi ti bil predsednik Amerike, bi se loto akcije, dajmo vsem vzeti puške pa pištole. Ja, pragmatično bi se, ne moraš jim vzeti, ker bojo eni s svojim lifeom to ščitali. Jaz bi tako, če bi bil 20 let, bi to začel počas omejevati, mal pa pomal, ne. Tako. Ja. Jaz mislim, da jaz sem drugač pro, ampak ne za vse. Se pravi, moraš iti čez neka usposabljanja, teste. K avto. Tako. No, to bo najbolj kontroverzna epizoda ever. Splav? Ne, hecam se. Nočmo si tega narest. Gremo naprej, ja. Tiger King tema. Sta pogledala, ne? Ja. Ej, jaz sem v bistvu pogledal obe stvari, ki ste mi jih rekomendala. Pogledal sem ta nemški film. Španski film. Jaz tudi. The Platform. Lahko tudi to pa. In moram povedati, da prvi film v življenju, ki je tako, marsikdo ne razum, mislim, ne sprejme mojega kriterija, ampak jaz, če kaj gledam, kaj ful mal gledam filmov, ful mal, če gledam dokumentac, filme gledam ful poredko, ampak če gledam film, da ne zafrknem svojih teh urc dve, hočem gledati res film, ki se ne bom zafrknil. In se odločaš po IMDb oceni. Po oceni IMDb, ki vem, ni 100%, ampak je boljš kot nič. Je dober, ja. Ja, je boljš kot nič, dajmo to vzeti. In je najboljši moj soc, ki ga imam. In zmeri, ko mi kdo rekomenda film pod 7,5, 7,5 je moja maja. Tako, 7,5 je Edmi rekomenda, pa je 7,5, pa pogledam. Aha, ja. Ti kar govori, če ga pa jaz najdem, moram pa saj 8. Aha, okay. Tako,
In v preteklosti je to večkrat funkcioniralo, kot ne. No in potem mi Andrej priporoči film, ki ima 7,2, yes. Pod 7,5. In zdaj sem imel zelo velik. Kako si je drzno? Po dvomu je pač v mojo, v najno prijateljstvo je po dvomu. Ja. In mati si koga bi ignoriral, in si, ali pa bi si dal ta film na nek spisek, do katerega nikoli ne pridem. Ampak sem dil izjemo in se ti zahvaljujem, ker je, ker si zasluži, se meni zdi, ja. No, dost više oceno. Je hud. No, potem sem pa pogledal še Tiger Kinga in... Gremo The Platform. Ja, super. The Platform. Plot brez spoilerjev. Tako, ja, ok, brez spoilerjev. Ne, zdaj tako bi jaz samo, rekel. Samo kaj je fora? Tiste... Pa že ja, tudi pol manj spoilerš. Ja, ne, poveš. Jaz bi rekel tako, zdaj bojo spoilerji. Aha. Če nočeš spoilerjev... Ok. Pač, zdaj bom povedal za Platform, kaj glej, se... najprej Platform, pa poslušaj naprej. Ja. Pa se ni zdaj, če ti full spoiler, ni... Ni nek. Ja, meni to načeloma ne moti. Mislim, ni tak film, ki je ne, na koncu. Važno je samo, ne, čaki, čaki. Važno je samo, da smo opozorili. Tako, to okay. Je ta internet etik. In zdaj jaz nisem kriv, ne, kaos. To je internetni bonton. Ja, to je res. Pač, če opozoriš, lej, spoileri bodo, sam se odloči. Ja. Ja, to je res. Čekaj, kdaj se mi je to zgodilo? Aha, jaz gledam ta UFC, ne? To je ta fighting in, jaz tako, in to so ponovat po noč tekme in če ti nekdo pove, kdo je zmagal, je ful bolj bedno gledal. Mislim, to je tako, kad ti sam prečakuješ, daj bo on zmagal. Ja, spremeni experience. Čist spremeni, ne? In jaz se zbudim in grem na Google News in tuf, a veš en član, kar on že drži roko. Kako si bolj? What the fuck? Ne? To je ful grdo. Ja. To je res. To je ti. A veš? Poredni že na internetu. Mislim, to, da ti že iz naslova članka, ki ga na feedu vidiš, da ti že pove, a veš vse, ne, je tako malo, ne, par ur potem. Ne. Ampak ok, niso si toliko fair na internetu. Ne. No, The Platform, to ko je v bistvu... Smo mi, to smo zdaj hotel, ko smo mi fair, ko smo to povedli. Se pravi, The Platform, to je na Netflixu film in se dogaja v nekem stolpu, kjer so nivoji, platforme. Ne. In te nivoji grejo od nič do 200 in na nički pa lukna je. 333. Ja, na 333. Oni mislijo, da je to gledo. Tako, ja. Se pravi, to, ki je nad stropi. Ne? In neka miza, ki je obložena z najboljšo hrano, se začne pri nič. In ko una dva, ki sta na tistem nivoju pojesta do konca, se spusti en nivo niže. Ne, časovno je. Ja, časovno je. Časovno je, recimo 15 minut, 15. Ja, ok, se pravi, zuni se baša. Ne? To pomeni najvišji level, dobi vso hrano, polno mizo tako. In lahko poje to v določenem, lahko je določen čas. In po tem času, brez da se lahko karkoli vzameš, se ta miza spusti in gre level niže. Ja, ja. Tako. In teh nivojev je 333, ne, in že po nekam 80 zmanjka hrane. Ne. In ti si en mesec na enem nivoju, potem te uspavajo in se zbudiš na enem drugem nivoju. Randomly te menjajo. Randomly. In kar mi je bilo ful zanimiv pri tem filmu, je opis naše družbe. Ne, se pravi... Skos... Levičarski pogled. Ja. Se pravi, oni, ki so na vrh, se bašajo, oni spodi nimajo za jest. Ja. In kar mi je bilo ful zanimiv je, ker je bil ta gospod z prvim tistim starim, ne, mačkom, ki je bil nemoralen, in je opazil, da ni spoštoval njih gor, ni spoštoval njih dol, zato ker je on se je tako racionaliziral. Ne. Jaz zdaj, ko sem gor, sem obnašal zelo grdo do njih dol. Zato, ker se bojo oni isto, kasnej isto. In so v začaranem krogu si, ne, tega nemoralnega obnašanja. Ne, in on proba pač to igro spremeniti. Ne. In to se mi je zdel ful zanimiv, kako so oni na prvih nivojih skakali gor na mizo, basali se, ono, res grdo se obnašali do hrane, ne. Oni v spodi pa pač čist nešto so dobili. Veš, kaj je cimo tle ful zanimivo? Ker so pokazali, da ona dva od spodi nista mogla zganjati propagando o tem, kako bi se mogli obnašati od spodi na vzgor. Ampak šele, ko sta bila vzgor, to ni vzgori, sta lahko delala propagando na vzdol, kaka so zdaj pravila, kak se je. Ampak ona ženska je probala, pa oni spodi niso poslušali.
A veš, kaj je probala, ker je rekla, jaz si bom dala en krožnik, pa bom zate pripravila, jaz bom pojela to, ti za naslednjega priprav, da vsak dobi dovolj kalorij in se ne bašeš. Ne? Mislim, da to bi mogel vsak nivo narediti in bi prišla hrana do... Point je, ja, point je, da miza je bila obložena, da vsi dobijo za jest. Aha, tako, ja. To je bil... Sam mogel bi res zmerno jest vsi. Ja, ja. Ja. In to bi bil nek tak society, ki je solidaren, ker nasleden ja. Mesec sem jaz lahko čist podi ja. In lahko umrem. Ja. Ne, veš, kaj je to case? To je case, da tudi te, ki so vzgori v tem filmu, lahko vplivajo na te vzpodi samo z uporabo neke sile. Sile, ja. Medtem, ki oni, ko so v spodi, sploh ne morajo vplivati ja, na tiste, ja, ki so ja, v zgodi. Če sem bolj... ja, to bi bil zanimiv point, da sta ona dva revolucijo zagnala iz odzgori. Ja, ja. Ker je to edini način. Ja, to je tudi edini način. Ker revolucija, francoska revolucija ja. Se je dogajala od spodi. Ja, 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 ja. Mogoče nek tak zanimiv komentar, da se more od vzgori zdaj zgoditi. Ne? Ja, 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 ja. Kar je ful težko, kad ti se pod... odrečeš, ja. Oni so imeli sicer samo en mesec, ne? Ti imaš kle cel life, ne? Jaz sem ta life zgori, jaz nimam motivacije, da bom jaz seb. Mislim, to pa tudi tle se vidi, da tudi od zgodi ni lahko narediti revolucija. Tudi to se mi zdi, da je dober point. Veš, ni on od zgodi samo poslal mesič in si so ga poslušali. Ampak je bilo pa lažje, ker je bilo pa skod nemogoče od spodi narediti revolucija. Ne, kar revolucijo. Gor, ne moraš iti. A ne, one dva sta šla pol na platformo. Samo dol greš, in ja. Sta... ja. Ja, ja, ja. Ja, dol šla, ne. Ja. Čist do dna, do, ja. Do hela, ne. Ja. 433. Ker so jaz jedel v bistvu drug druzga ja. Na spodnjih nivojih, ne. Ja. Bolj, ker si šel dol, bolj je bilo grozno. Meni je bilo ful zanimiv, mi je bil tist komentar, da... mogoče tudi, kje je najbolj žbita, ne. Ker če si ti ful zelo visoko, veš, zdaj je vse cool, In pa rečeš, fak, čez en mesec sem jaz lahko ful. In zato se je folk metil dol, ne? Ker so bili ful visok, so rekli, jaz se raj zdaj ubijem, živim do konca še... Če sem razumel, da so se rodili, zbudili v pre nizko in so se zato ubili. To je tudi. Tudi sto. Ampak, lej, fora je najprej, ti, če si, recimo, da si bil tam od 1 do 10, kaj je tako, tako vrhunsko, ne? Si potem rekel... Skoč zihar ne bom na ja. Dobrem nivoju v primerjavi zdaj. Ja, jaz lahko pa toliko nizko... Sploh, če si že prej bil ful nizko, pa si zdaj prišel sem, si rekel, lej, to je zdaj najboljši možen... A ni bilo možen... random? Ja, random je bilo. Ja, sam isto je šanse... Ne, to je. Če si ti na stotki, ja? Lahko greš 100 god, 100 dol. Ja. Ko si ti na enki... Lahko gre sam niže. Ja. In ja, ko ti veš, ja, da na ja. Boljš ne moš priti, da skoč zihrat boš ona slabš, ja, ja, ja. Okay. To so tam pokazali, da niso ja. Imeli vizije, aha, da niso imeli tega, ja. Te slike pozitivne za prihodnost. Ja. Ker prihodnost je bila slabša. Ja. Wow. Kar lahko preneseš v nas svet. Ko si ti na vrhu, lahko gre sam še dol. In to povzroči nek pain, nek tako, pressure. Tako. Ker ko si ti na sredini, lagreš in gor in dol. Ja. To meni, ti se boriš, da ne boš padel dol in hkrati dobiš pozitivne občutke s tem, kar si ti predstavljaš, da boš lahko šel više gor. Tako. In to sposobnost, jaz lahko grem više gor, da se ti občutke, ki s tem pridejo, pa zgubiš, ko si na vrhu. Ja. Ne? Kar je tudi to, ker recimo, mislim, si moški hodin, hočemo kupiti dober avto, delamo 20 let in potem smo v svoji glavi prišli na ta level, ta najvišji level, ki smo si ga mi lahko predstavljali in potem je... Aha. Zdaj pa bolečina... Ja. Poznata ono zgodbo, ki se je začela kriza 2008 in je tretji najbogatejši Nemec padel na 15. mesto in se je ubil. Ne, to nisem. To sem slišal. Aha. Mislim, da ampak, je Tony Robbins povedal, da je bil njegov friend. Ampak ne vem pa, če je fact. To tako imam nek v spominju, da sem nek slišal. Ja, ja, sej. Mogoče fake news. Ja, ja. Ne, ampak tako, ta pain... In ne. Zato nas bo banal. Ker fake news bo zdaj banal na YouTube. Tako da, če je ta zgodba fake news... A ja, pa se poveš. Mislim, pa sej slovenščine oni ne... Hezam se. Ej, Tiger King, ne? Ja. Povejta vidveno, kako se vam je zdaj... jaz sem te prvo zelo klejo. Ker sem mislil, da je to samo teh 1 uro ali 2, ta prvi del. Aha. In sem rekel, dobro, Klemen je to priporočam, to pogledal. In pa rekel sem, ni
da je dober, ampak je fucking zanimiv. No in pol, končam prvi del in je tako že kar pozno ura in vidim, da je še več delov in valjda, sem mogel pogledati vse, ker, mislim, ne moš vmes nehat, pa iti spati, pa pol naslednji dan gledati. In sem te klejal celo noč, ko sem bil tako, damn it! Hud. Mislim, men so ful hud. Moji najljubši dokumentaciji so dokumentaciji, ki mi pokažejo neko socialno ki lahko vidim iz neka socialen aspekt človeka in krati neko psihologijo nekoga v določenem momentu. In zato moji najboljši dokumentaciji so o Ošotu recimo, pokaže, kako so oni razmišljali, kako so oni pol, kako so bili v določeni situaciji, kaj so naredili iz tega. In ta je eden izmed teh. Ker tako, wow, kak live so ljudje živeli in kako so razmišljali in pol, kako so se tožili, kako so se, veš, kaj so pol naredili. Ful hodo, mislim, ful hodo. Meni je bilo ful fascinantno to, da ponavadi pri teh dokumentarcih je tako, veš, da sicer te like, ki so v teh zgodbi nastopali, nekako zberejo, ne? To jim še uspe, pa oni tam na nekem kauču govorijo, pa kakšne fotke se kažejo, ne? Kle pa vse posneti. Ja, tako, ja, no. To je mene ful škoda, ker so, so zgoreli še tisti posneti. Ja, ja, ja. Mislim, kaj stisma vred. Jo. No, da. No, kar tam njem en mu odgrizne roko. Ja, ja, ja. Pa to je posnet, kar. Ja. Pa tam njega zagrabijo tigri, pa jih on šicne, pa posnet. Pa on se ubije, pa. Ja. Mislim, ja, to, on se po nesreč ubije v pisadni, ja. To je posnet. Ne po nesreč. Samomor je naredil. Mislim, da je po nesreč. Ne, po nesreč se je. Ne, ne ve, a je samomor. On se je igral se je. Ne, mislim, jaz sem tako razumel. On se je skozi igral s pištolo in on kao, hej, tu, mislim, ni bilo. On je kao rekel, da se bo ubil. On je kao rekel, neki rekel, da hej, lej, ka v bistvu, če imaš... ja, se ni nič, se ni nič. Ja, se ni nič, lej, da ni in se uspe. Ja, ja, tako da jaz... Jaz sem razumel kot samomoram. Ne, ne, pogled to še enkrat. Ja, ja. Če kaj sem hotel reči, meni je to bilo, kaj da gledam GTA neko. Film. Tako, prav, že karikature. Prav, tako. Ja. Meni je pa teh dokumentacijah, veš, kaj je ful dobro. Kaj se nekaj zgodi, pa zdaj vidim, kdo so karakteri tle noter, potem probam razumeti, pa malo predvidevam, kako bo zdaj ta lik, ki sem ga zdaj že malo spoznal, kaj bo zdaj odnadil. To mi je ful zanimivo delati po teh dokumentacijah. A zdaj poznam ta lik tako dober, da jaz želak sklepam, kaj bo on zdaj... Vse mislim, da je zato tak, da ima tak pul to, ne? Da polkar gledaš. Ja, ker jih spoznaš pa... Mislim, meni je bilo tako, ne? A to veste, da je to najbolj gledan dokumentar vseh časov? Ja. Ne. Aha, jaz mislim, da na Netflixu. Ne, vseh časov. Vseh časov. Zato, ker pač ta karantena je bila... Ja, vse ja. Dosti šlo viralno. Timing je perfect. Tiger King, ne? Kako sem jaz to doživljal? Začetek. Komedija. Srednje dobro, mislim, ni epsko. Meni je bilo na začetku kar nekaj. Jaz sem ja, vem, ja, ja, zelo tako. Komično, komični lik, je rečeš, what the fuck. Ja, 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 ja. Pol se preves v thriller, pol se preves v fucking tragedijo. Mm. In zanimiv mi je bil ta vsi ti emotioni, kar gor, dol. Mislim, da gledaš ta, na koncu, ne, povzetek bi jaz rekel, gledaš fucking živalski vrt o živalskem vrtu. Ne? Ja. Mislim, to je novodobni živalski vrt. Ne? Mi gledamo ene like doma na Netflixu in oni nas zabavajo. To je isto, kakor tam, ko so šli gledati tigre. Kako zdaj tigr? Kaj zdaj ta tigr dela? Ja, ja. Ta tigr jezda. Na zadnje tace je šel. Je jezda ta tigr. Ja. Tako, kaj si ti razmišljal o tem, kdo so oni. Ne? In jaz mislim, da prihajamo s temi reality showi v neko drugo ero, ker te reality showi, ki so na Netflixu zdaj, ne? To je čist next drug level. Ne? Te, kaj so že oni, Love is Blind, ne vem, če ste gledala. Ja. Ti si gledala. To moč gledala. To moraš gledati. Pazi plot. To je spet nekaj, ki mi bo zelo tako 8 ure. Stari, če boš pogledal trailer, boš rekel, tega jaz fucking nikoli ne bom gledal. Ja, tako nikoli. To je tako ameriški reality show. Okay. Pazi ta plot. Oni so, ne vem, 10 tipov, 10 žensk, posebej so,
ka Big Brother, ampak so posebi, nikoli se ne vidijo. Okay. In oni se dobivajo na dejtih v sobah, ampak se ne vidijo med sabo. Tako vmes je stena. Vmes je stena. Samo slišijo se. Okay. In po koncu tega, če hočeš se z njim, se mora zaprositi za roko. Da se boš poročil. Prednjo vid. Prednjo tak, love is blind. In potem oni testirajo, I love res blind. Okay. Až, ker oni se potem spoznavajo, okay. Starše, ja, kako bova ja. Midva zdaj. A ja, jaz sem zadolžena za 50 čukov. Tako, če se. A veš ne, a je res ljubezen slepa, ne? In? Ja, ne vem, moš gledati, ne, lahko se naslednjič pogovarjamo. Čekaj, ampak to ni, a izhaja Dobre, nekih ja, ne. Teh 63 vprašanj, ali nekaj tazga iz, ne, ne, iz tega. Ne. Kaj 63? Ne. Ne, slišal sem, da iz neke serije so neka ne. Vprašanja, ne. Ker če greš, kot pad, oziroma kot fan pa punca, mislim, kot kdorkoli, skomorkoli, če sta vprašanja, ja. Pol, ko priješ, če si ful bolj skonektan. Ja, vidiš, če si za skupi, ne? Aj, ne rabiš se videti. To je fora. Ne, po teh vprašanjih se ti v bistvu preveriš. A si za skupi. Tako. Mm. To je fora. Ja, ja, ja. To je fora. Ne, tako sem jih jaz slišal, videl, je bila bolj to kao, da tle se tako odpreš, da potem pač pride do nega attraction. Ni bolj kot test, ampak ja, je bolj... Ja, okay, to je nekaj drugega. Ja. To je nekaj drugega. No, to bo zelo zanimivo, recimo Tinder je neka aplikacija, če se navezam naprej na AI, kaj smo govorili, ne? Da bomo mi mogoče toliko dober lahko, se pravi, nek vprašalnik boš rešil v nekem appu in on ti bo zelo dober znal povejati, s kom si ti... mečem. Lahko tudi po slikah, a ne? A veš, ne? In ta algoritem ti bo lahko povedal, ej, ne rabiš tiskati, se odločati, to je najboljš zate, ne? In to je tudi ena Tinder epizoda. Tinder že mal, mislim, Tinder algoritem že mal to zna. Mal, ampak to je, mi smo v začetnih fazah tega, ne? Ker ena epizoda v Black Mirrorju je bila glih to. Ona dva se vidita v lokalu, on je DJ, ona je tam. In zdaj mi dva hočeva sam preveriti, a so mi dva zaskupi. In takole, device, cek, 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 in ta device sproži 99-krat simulacijo. Aha, in ta simulacija je, ti sploh ne veš, da je ta svet fake. In ti moraš v bistvu s tem človekom se toliko pokonektati, da zbežiš ven iz te simulacije. In če to narediš 99-krat, si full match. A si predstavljaš? Ja, ja, ja. Ful dobra epizoda, no. Zadnjič si rekel, ko smo bili čist na koncu, za TikTok, ne? Ja. Če je to moralno? Ja, sej, to smo se mal dotaknili teh algoritmov, pa mojega mnenja. Kaj pa bi ti mogel zdaj biti nekak mnenja, da dejmo mi to malo ustaviti. Kaj po moje gre to ful, ne, mislim, razvoj je zelo hiter, tukaj. Ja. Jaz sem pred 3 leti prišel na Kitajsko delati v Peking in mene je totalno šokiral njihov internetni sistem, se pravi, blokirajo določene aplikacije zaradi omejevanja svobode govora. In jaz sem ful proti temu. Ne? Kaj pa moje mnenje glede tega TikToka? Jaz mislim, da bomo mogli v prihodnosti ko delamo zakonodajo za igrce, pa za socialno mrežje, za tehnologijo, da bomo mogli imeti odbor strokovnjakov, psihologov, ki bojo pregledali vsako stvar, preden dajo ven. In to dela kitajska vlada. Ne? Ti, če narediš igrco za Android, ti jo mora kitajska vlada odobriti, preden pride na store, da ni preveč zasvoljiva. Ker on je vprašal... A ni TikTok mnenje, kitajski? TikTok je kitajski, ampak TikTok je narejen za zahod. Aha, ja. Ampak... Oni imajo en drug, ne vem kako se mu reče, ampak isto dela, ampak drugo ime je. In jaz mislim, da tukaj, če ne bomo tega... Se pravi, ti si ful za umešavanje države v gospodarstvu. Ne, ful ne, ampak jaz mislim, da tukaj je motiv podjetji... Kaj? To je ful. Kaj ful? Odbor, Klemen, za to, da pride aplikacija, ne vem. To je ful umešavanje v market. Ful, ampak Facebook nima motivacije, da ne
uničuje. Ja, ma, ja, ja. Ej, zakaj pa mislite, da je jaz tega strinjam? Jaz pa imam, recimo. A, je vam bolj jasna ta slika, ki jaz nimam čist. Zakaj je Apple, recimo, dal v iPhone pa MacBooke screen time, da ti zdaj meri, pa da se lahko ti tam naštimaš? Zato, ko hoče biti politično korektni. Marketing, PR. Tudi ta digital well-being ja, na Googlu, ja. To je v bistvu dober, to je dober, tako kaj rekel, PR. Da kao ne Lej, skrbimo, mm-hmm. me, ne skrbi, ja, mi bi radi vam pomagali tukaj. A ne? In niso bili to neki pritiski? Ko so... Ne, ne, to je zelo dober, pritiski, to je zelo dober marketinški prijem, a ne? Mm. Lej, mi vemo... Ker, veš, lahko bi se zgodil, ne, tako počasi bi nastal nek trend v družbi, telefon je slab. Mm. Kar pomeni, da bi, ne vem, ti imel neko organizacijo, pol, ki bi bila tako, k, ne vem, peta, ne, proti zaživali, bi imel tako z anti-mobile in bi bilo tako, lej, mi moramo tako prepovedati telefone. Mm-hmm. In bi to ful visok prišlo in, ne, Google yeah. že zdaj dela te, pa Apple že zdaj te korake, lej, mi imamo vsa orodja noter. Imamo pod kontrolo. Tako, da, yeah. da človek ne si lahko to naštima, lahko uravnava čas, ki ga preživi s telefonom. Tako da mi smo naredili vse za uporabnika, da ne bo prišlo do teh težav. Jaz, recimo Tristan Harris, to je en model, ki je bil na Googlu zaposlen kot design ethics okay. board, ne? Se pravi, on je o etiki razmišljal, uh-huh. ko so delali produkte. Ne? In ko je šel ven, je on začel full kritizirati Google in vse ostale podjetja, da niso naravnana etično, ne? Ker zaradi tega oglaševalskega modela, uh-huh. kakor sem rekel, in tega, da oni dejansko z našo pozornostjo služijo, uh-huh. tako je igra narejena. In dokler je igra tako narejena, oni ne bojo nikoli imeli za res prave motivacije za naš well-being. Uh-huh. Oni imajo motivacijo, da mi čim več časa preživimo na device-u, pa na temu appu. In appi med sabo tekmujejo za naš attention. Če imaš ti recimo, jaz sem 4 ure na dan na telefonu, Instagram tekmuje z YouTube-om z vsemi možnimi načini. Ej, notification, ej, Jani je glih klele zraven tvoje hiše, da odpri, ej, ta je glih, ne. In to v bistvu izrabljajo našo kemijo, naše dopaminske receptore, kot sem prej omenil, da nas zasvojijo. Ne? In oni imajo motivacijo, da nas zasvojijo. Ja, ampak jaz bom zdaj devil, hudičev odvetnik. Ja. Pa bom rekel, sam Klemen, vsak posameznik bi se mogel svobodno o tem odločiti. To pa še ena stvar je, to ni prvič. Se v trgovini v 90-ih si že imel, mislim, je pač Milka probala te prepričati, da jo vidiš njo pred neko drugo čokolado. Ok, alah, to sta dva zdaj argumenta. Ta tvoj, bi jaz rekel, ni teleran bilo. Ja, zdaj je še boljš. Zdaj je boljš. Ampak, to je problem, da je toliko dober, da se ti ne moš opret. In to je, gre argument na tvojo. Predstavlj si, da ti se zbudiš in kaj zdaj naredimo mi? Telefon vzememo, zato ker dobimo ta fiks. Ne? Uh-huh. Predstavlj si, če ti s fizičnim primerom ponazorim. Imaš podjetje, ki prodaja krofe. Ok? Uh-huh. In Andrej Škraba se zjutraj zbudi, in oni z svojimi algoritmi izračunajo, če dam jaz svež topu krof zraven pojsle, bom tok pa tok procento ljudi dubu, da bojo vzeli ta krof. In zdaj bi ti lahko rekel, ja, ampak še vedno je svoboda posameznika. Jaz se lahko odločim, da tega krofa ne bom vzel. Pa oni reče, ok, imamo eno skupino ljudi, ki ne vzemejo krofov, oni imajo rajš čokoladne rogličke, pa še malo heroina bomo gor dali. In ti dajo to zraven pojsle. In tebi je vedno teži se boriti, pa to tvojo kao svobodo uveljavljati. Uh-huh. In s temi algoritmi boš ti prišel do primera, ko se ne boš več mogel upreti. Eš, ja, oni... To je dobro si to opisal. Sam zanimivo mi je, da si za svobodo govora, nisi pa za svobodo posameznika v takih odločitev. Ja. Zato, ker če jaz nimam svobode govora, jaz zdaj tega ne bi smel reči. Se pravi, jaz ne bi mogel izpostaviti problemov v družbi in pol je endgame. Ja, sam jaz mislim, da svoboda govora je nujna. Ja, to, ampak jaz bi tudi rekel, nujna je svoboda posameznika. To je lahko bi zdaj rekla, kaj je večja vrednota, ne? A je svoboda posameznika, da se odloča svobodno. To recimo... Kako si ti svoboden, če ti jaz dam heroin na silo
v žilo, vsakič, ja, ko se no, zbudiš. Čaki, vsen, zdaj na silo. Ne? Ja, se to je na silo. Ja, ne, ni še čist na silo. Vsen imam jaz še vedno možnost, da ne pogledam telefona. Ni tako, da mi ga na silo, da mi dajo. Ker verjetno bi že čutil... Ja, se tudi čutiš. Kaj? Vsakič, ko ti odpreš telefon, ne, če bi mi dal na silo, bi hvatil odpor, že, če bi že odpor čutil. Se pravi, še vedno je tukaj svobodna odločitev. Ne? Ja, jaz mislim, da ni, ampak ja. No, in lej, zdaj pa je spet tako, kaj Jani pol mene vpraša, ja, Klemen, kje pa mejo pol potegneš? Kdaj se neha, ne, čaki, kdaj se pol zdaj država pa neki odbori nehajo vmešavati v to, kje te meje potegnemo? Nikoli. Ne moreš tega reči. Mm. Zato imaš vedno to kaotično stanje, kjer se znanost in tehnologija razvija tako, ka se, in marketi se razvijajo tako, ka se. In potem se mi sproti v bistvu skozi prilagajamo. Ti ne moreš, ne? Mm. Jaz nisem proti kaosu. Ja, ja. Jaz sem za borbo, argumentov, sej, jaz bolj tukaj, stvari. Ampak... Jaz bolj tukaj govorim svoje mnenje, jaz te nočem sploh nič prepričati ali pa kaj. Ampak samo, a ne, to recimo zadnjič, ki si ti objavil, a veš, tist post, kjer si dal tiste zgodbe teh težkih socialnih situacij. Ne. Med zdaj to krizo. Ne. Ja. In potem spodi je en komentar, ne, ki je tako napisan, ja, ne, to, lej, ki je tako nametanih, je pol ful tako takih floskula, ne, joj, to država, ne, pa ta kapitalizem, pa tako, se pravi, namečajo se vsi te ja, ja. In ful folka, da, ne, potem. Ja. Ful veliko to nisi naš naredil, se s tabo strinjam. Ja. Ne, pa je pa moje vprašanje temu nazaj, ne, je, kje se zdaj neha, jaz se strinjam. Če tak, za te socialne primere to more mislim, mi smo si državo zamislili kot socialno, pač mora obstajati. Ne? Ampak da zdaj do tega pride, pa smo imela pa debato, ne? Ko smo se tudi mi dva pol privat pogovarjala, koliko velik faktor je zdaj tukaj, ne vem, nek alkohol, neke težke... Kaj so vzroki za to? To kaj so vzroki? Ne? In zdaj pa tako, kje zdaj začnemo... Reševati. Kje začnemo zdaj mejo delati? Lej, to ne smeš delati, to pa smeš delati. In boš videl, da bi lahko za vsako stvar, ne, bi lahko zdaj najdel, ja, to se pa ne sme. Tako. In pol prideš pa v bistvu v totalitarizem, ne. Aha, ja, jaz mislim, da jaz ne bi šel tok delač. Ja, to bi tudi malo si kdo mislil. Ja, se vem, sam, to, kar sem jaz predlagal, jaz mislim, da smo še delač od tega, da bi bil to, a veš, neka... Kjero stvar, da misliš? Ja, jaz sem rekel, da bi imel odbor strokovnjakov, ja. Psihologov, ki bi sej ti, jaz recimo da bi se ukvarjam aplikacijo, z ja. Ti točno vidiš, a so ene stvari narejene zaradi dopaminskega relisa, ali so koristne za uporabnika? Veš, kje je tle tveganje? Če bi ta odbor obstajal v 50-ih, bi ta odbor marsikatero ploščo glasbeno predpovedal v 60-ih pa 70-ih. Ja. In hvala Bogu, da smo imeli mi vse te plate v zoni, pa vse te artiste, pa tako. In, a veš, zelo hiter, bo čez 50 let nekdo gledal z nazaj, pa rekel, veš, koliko so se zgražili na TikToku, to bo zjebil cel svet, ni ga, vse je ok, hvala Bogu, da nismo imeli odbora leta 2020. A veš, lahko, da je... Ali pa, da imaš kva so oni pustili, da otroci to, delajo? Točno to. Da so na heroinu mislim, otroci? Mislim, v preteklosti, če bi imeli ta odbor, recimo z musko, se mi zdi, da se vsi strenimo, da hvala Bogu, da ga nismo imeli. A ne, ker takrat ta odbor bi verjetno imel starejše ljudi, neke modrece, ker bi se verjetno strenili, ne, Beatlesi, Elvis Presley, da to je pa najslabše. Ja, ne nujno, ne, mislim, to je zdaj assumption. Kaj pa, če se ne bi rekel, ma ne, se ni tok, ni tok bad. Ja, ampak kako ti veš, kaj pa, če, vem, lej, ampak, kaj, pa recimo... kaj pa, če je to, da ti imaš epizodo v zaživljenju, ki si zasvojen s telefonom, kaj če je to zelo dober motivator potem, da narediš pač neko spremembo in da se zaveš sploh tega, da imaš ti v možganih nekaj in si pol v življenju ful bolj pozoren in postaneš, rečeš, ok, lej, zdaj pa, ne, zdaj pa je teh serij dost, zdaj bom pa nekaj produktiven. Spravo, to je tisto, ker se zgodi negativna stvar,
potem se je izkazala, da je bila pozitivna. Se pravi, to je tista istični una zgodba, veš, umre mu sin, pa ja, reče, ok, ja, škoda. Počakaj na naslednjem. On tako reče, ne vemo, če je nesreča, ja. Ne? In potem se je tako, ne vem. Ampak, ja. Recimo, potem bi lahko rekel, ta virus zdaj, ne, to je ful dobra stvar za človeštvo, ker smo se pripravili za ta pravo pandemijo, ki pride čez 20 let. Ko bo pa bolj smrtonosen virus, ne? Lahko bi to rekel. To lahko vedno. Zdaj, to, ja. Mi dva rečeva, a bi bilo dobro, Andrej, da zdajle mi dva virus zbriševa iz planeta. Mi bi se oba dva strinjala, ja. In samo v tem se. Vedno pa lahko ti rečeš, kaj pa če narediva mi dva zdaj ful napako? Mm, ja. Sam kaj bi mi dva zdaj v tem trenutku s temi informacijami, kako bi se odločila? Ne? A veš, to, vedno to je, imaš pomankljive informacije. To zato je moj case za TikTok z mojimi informacijami, ja. Z mojim backgroundom UX-a, ja. Z mojim opazovanjem sebe, ja. Z meditacijo, s tem, ko sem addicted na čokolado, ja. S tem, ko vidim, kako oni dizajnirajo aplikacije, uh-huh. S tem, ko vidim biznis, ja. Kako so oni motivirani, ja. Da so oni dejansko imajo interes, da si ti zasvojen, vidim down the line z AI-om veliko težavo. A veš, sej, kaj se strenjam. Nekako je treba sej, tukaj jaz imam tebe za nekega strokovnjaka na tem področju, in tudi jaz sem veliko prebral na to temo in se zavedam, koliko je to nevarna stvar, pa kakšne učinke ima lahko. Ampak se sem na začetku debate rekel, jaz bom zdaj hudičev odvetnik, ja. Pa bom rekel, kje je svoboda posameznika? Ne? Hmm. Kaj meni vse zdaj država v bistvu prepoveduje? Ne? Recimo tako, jaz sem doskrat, bom dal samo en primer, konkreten, ne? Da se ti možeš zapeti v avtu, ne, s pasom. To je bil v, mislim, da nekje v 60-ih, prej avti niso imeli pasu, ne, varnostnega. In takrat je bil to full outrage. Tako, pa, kaj pa, zdaj se bom jaz mogel, to mi zdaj držav. Zakaj država posega v za, mojo? Tako, ne, jaz sem tukaj, to je moja lastnina avto in jaz se bom tukaj obnašal, kukor se hočem. Zakaj se moram prevezati, ne. In pa sem jaz velikrat razmišljal, se ne vem, je to bil dober argument ali ne, ampak recimo, da ti dobiš kazen, da nisi prevezan. Ne vem, mislim, a je ja, to cool računajo, ali ni? Ne? Ja, računajo. Če zvišaš kazen za 100 evrov za nepripetost, znižaš tok smrtnih žrtev. Ja, sej, ti lahko računaš vse te stvari. So povezave, ampak recimo, ne, če bi mi rekli, svoboda posameznika bi mogla biti lep. Tako, če preveš se ali pa ne, ne? Ja, sem pol... Ti umreš? No, lej, čakaj, nisem povedal do konca. Nisem povedal do konca. Recimo, klemaš omejevanje, se pravi, država se vmešava v tvoje življenje, ne? Pomaš pa recimo, ne vem, prodajo alkohola, ne? Prosto, pač lahko kupeš in se upiješ in postaneš zasvojen z alkoholom, ne? Zakaj tukaj? Oziroma, pol kontra, ne? Zakaj se mi tam vmešavajo? To je vedno to vprašanje. Pa zakaj ne smeš gobi jest? Sej nisem hotel odpreti debate, a je to prav, ali samo hotel sem da tem primer. Mm, teh nismo konsistentni. Teh primerov je ful, ne, kjer bi ti lahko rekel, ok, država se vmeša, država se ne vmeša. Na kjeri stopni se vmeša? Kaj se rekel, nismo konsistentni. Kam je pa teh dokumentacij, ki smo se jih premali dotaknili, ful zanimivo videti je, ti imaš nek lik, ki dela določene stvari in performa, kakor pač performa znotraj society, a navzven, uh-huh. A je v neki vlogi predsednika, v neki vlogi nekega delavca, v neki vlogi šoferja, ima neko vlogo in doskrat ljud, ne znamo ločiti človeka od te njegove vloge. In sploh, ko je ta vloga zelo ekstremno negativna, recimo Hitler, si mi predstavljamo, da on je ta vloga. In recimo potem dokumentacijo Tiger King je ful zanimivo videti, da ne glede, kako je on hotel, kako je on najel nekoga, da bi ubil tisto gospo, je na konc dneva to moški, ki pride na svoj kauč in se cata zmuci in išče ljubezen v enem fantu, ki na vsak način hoče, da ga spreme tako, kot je. In ko gledaš ti live Hitlerja, a veš, da je to nekdo, ki ima tam kužja, ki ga ima ful rad,
In to mi je ful fascinantno. Da najdeš ta humanity. Ja, človečnost. In da ločiš vlogo, ki jo ponavadi nekdo si jo nadane, ko se predstavlja ostalim, od tega človeka, ki je za to vlogo. In v teh dokumentacijah, ki so res dobri, recimo tudi, ne vem, Ošo je tak, da vidiš ti vzadi tega človeka, ki je samo hrepenel po ljubezni. Mm. Na koncu je vedno to, ne? Ja. To je ful zanimiva debata o zlobi, ne? A zloba res obstaja? Mm. Ali so to samo situacije, ki so se te zgodile, pa ti dela zlobna dejanja? Ne? Mm. Ali si ti prav zloben? Ne? Ja, ful je, mislim, ful je, kaj se nam fulkrat zgodi je, da doskrat tudi po sosledju nekih naključi se je recimo Andrej naučil, da bolj, več, kaj jaz vem, bolj me cenijo. In lahko, da je bilo to čisto naključje in je ful dober. Nekdo je pa po naključju spoznal, da bolj, ko je on nevaren, bolj ga cenijo. Če imamo pištolo, ki se jasno vidi, in attitude, ki pokaže, da on je sposoben za leke nadit, da on takrat dobi spoštovanje od ostalih. Vrednost, ja. In, občutek lastne vrednosti. Tako, to si ful dobro rekel. In to je, mislim, to je ful zanimivo, ki na nek način lahko, če ful poenostavimo, hrepenimo po zelo podobnih stvarih. Zelo, zelo, zelo podobnih stvarih. Ja, itak, itak. Pa verjetno je lahko tako na prste ene ali pa dveh rok naštejemo, kaj so to. Način, kako pa mi mislimo, da bomo dosegli te stvari, so pa crazy razlikujejo. Kako dobimo ljubezen, kako dobimo spoštovanje. In to, v bistvu Hitler je hotel verjetno skoraj iste stvari kot mi. Ampak način, kako je on mislil, da jih bo dobil, je bil drugačen. In mi smo ta način videli kot slab način. Ja, to si ful dobro povedal. To je ful res, ja. In tukaj mi je dobro, pri tem targetingu, ker imamo to možnost videti ta behind the scenes, veš, on ima rad te muce in te muce mu da neko toplino, je rad skrbi za te muce. Ne, pa se tudi zanimivo je bilo, da te, ki so z njim delali, ne, so prav rekli, da na začetku je on res verjel v ta koz, da je teh tigrov izdel v ujetništvu preveč in noben v bistvu se za te živali ne zavzema. Ne. Sam pol je on ugotovil, da, ne vem, mladiči ful več prinesejo in da pač treba... Tako, yeah, da na začetku je on bil, ne, good guy, to je un hero turned a villain, ne. Mm-hmm, je postal... Da na začetku je bilo to čist, le, jaz bom tukaj, jaz se bom zrtvoval in bom probal tem tigrom, ne, vsaj kukar to, dati neko v redu življenje, ne. Sam pa te potegnal. Ja, pa ga je potegnal to noter. Ful je to dober dokumentac. Če ste ampak Carol Baskin je ubila. Ful je to dober... Kaj mislite o tem? Kaj? A je Carol ubila svojega moža? Ma ful je bilo kar mali informacij, ki so jih zbrskali o tem. Tako ful je... Sam je res zginu, kar zginu je, ne? Ne, ona ga je ubila, no, mislim. Veš kaj je, ful je triki vprašanje, ker ti nekdo da tako dve informacije, ki jasno kažete na to, ampak sta sam dve. Ok, veš kjera stvar je mene ful pripričala? Ko so oni vprašali ful teh odvetnikov, veš, on je imel tisto, on je imel postavko da za tudi... njegovo zavarovanje, pa v bistvu prenos vsega premoženja. Tudi, če zgine. Tako, tudi, če zgine. Mm. Oziroma, če se, ja, in je rekel, da to je praksa, ki ni, pač to ni v praksi pravnija, ne? In tist mi je bilo tako, ok. To je res, to je kar pa dobro. Tisto z unim kombijem, ne, ki so ga kar pustili, potem ni doma. Ja, je pa tudi to res, da si imel ti obsojenih ful ljudi v preteklosti, ki je bilo tako, ej, ta model je zih ubil. In potem tako čez 20 let, potem kaj dokaže, da pravilno odgovor je bil, nedolžna je, dokaj se jedno dokaže, tako, ne, tako. Ampak ful smrdi ta primer. Ja. Sem kle ne moreš, recimo, če ga ona res dala tigrom, pojes, ne, oni imajo tisto, ka meso faširajo. Ja, ja.
Notar ga da, ne, pač tisto itak ne, prepoznavno, ne, pa ga da jest tigrom. Mogoče imaš nek DNK še nekje, ne? Ja, sam ne zdaj, po parih letih. Ja. Pa to je tudi njegov posledstvo. Tudi, ti, če najdeš DNK, to ni dokaz, da ga je ona ubila. Ja, ja, ja. Pač njegov DNK je tam. Ja. Se on živel tam, a veš. Ves, ja. To sem hotel reči. Ful je dobra serija, dokumentacija, pa sem pozabil ime, k se pogovarjajo z tistimi, ki so bili obsojeni na dosmrtno ječo in začnejo snemati tako, da on pove prvo, kaj je naredil, potem pa zavrtijo čas nazaj in razložijo njegovo zgodbo. Je ful naro, tako se začne, ene pat sem jih pogledal, tako se začne, enega imam v mislih, on zabode z nožem neko gospo, tudi on odpre vrata in on kar zabode z nožem. In mislim, da še prej enega ubije, tako neka. In tako gledaš in on tako govori ono, hladno krno. Tako, lej, mislim, pa tako mulci, ne vem, 15 ali koliko je bil, ali 16 je bil star. On zagrabi tist nož in potem tudi policist pove, da ni sam enkrat, da je tako kar orang mogel zabodeti po to. In potem si vsak misli, no, on si pa res zasluži v zapor. Na kar začne on govoriti svojo zgodbo, da ko je bil star, ne vem, koliko je rekel, ne vem, tako rekel, 7-8 let, njegov oče je bil alkoholik, da njegov oče pelje k človeku, od katerega je kupoval alkohol in ga trejda za alkohol tako, da ta prodajalc spolno zlorabi njega, medtem, ko njegov oče sedi zraven in pije tis viski. In pol vsaka zgodba se začne isto. Ti si tako, ne, ta pa res mora iti v zapor, on je pa res bad guy. In pol na sredini si tako, ne vem, če mora iti v zapor, vem pa to, da make sense, kaj je nadil. Mogoče bi tudi jaz kaj podobnega nadil, če bi se meni to zgodilo. Ti bi, ja, jaz varjam ja, isto. Ja, ja, vidim isto. In je ful dober eksperiment. Ful dober. In kaj bi jaz rad se naučil v življenju, ker v življenju doska dobi sem ta prvi del. Meni je nekdo nekaj nadil, ali pa Hitler je nekomu nekaj nadil, ali pa on je nadil. Ok. Da te, recimo, skozi to serijo se lahko naučiš, da zmeri je neka razlaga za to in tle doživiš to, kak ti hit spremeniš svoje mnenje o tem človeku, ko spoznaš ta background. In to, recimo, je nekaj, kar jaz hočem natrenirati za svoj life, da nikoli, da zmeri hrepenim potem, da spoznam ta background, ali pa tudi, če ga ne spoznam, da imam vsem v sebi neko možnost ali pa neko idejo, kaj vse je bilo za tem. Ne? Ker skor nikoli ni tako, vse je bilo cool in pa on bil nekako. Ja, pa zavestno se je odločil biti Ja, on je tako zlober. Enkrat ostal, pa rekel, veš, čeprav je vse v mojemu lajfu štima, bom jaz postal serijski modelec. Ja. Ja, to je najbolj ta zgodba orišel temu Whitman, Charles Whitman, ali ne vem, kako. To je bil nek množični morilc, ki je snajperjem postrelil, ne vem, 12 ljudi. In potem, ko so ga dobuje smrtno kazen, se pravi na stolu, z injekcijo, v bistvu. In potem je on rekel, prosim, ko me ubijete, prosim, poglejte moje možgane. Obdukcija, ja. Nekje je narobe, nekje je narobe z mano. To je ta model, ki je na Stanfordu. Ne. A to je ločen case. To je druga. Bom dal link, no, zdaj sem pozabil. Ampak point je bil, da je on imel tumor v glavi, ki je pritiskal na amigdalo. Ja. In oni so rekli, zagotovo on je imel napade besa in jeze, ki so bili nepredstavljivi nam. Ne? In zdaj pol ti rečeš, ja, on je kriv, ker je imel pač tumor. Ne? To bi se lahko meni zgodil. Ampak moj point vedno je, da vsi imamo tumorje, male tumorje. Mali tumor je ta travma, ki je foter delu temu človeku. Ne? Mali tumor je neki, en me je, ne vem, a veš, nekaj mi je naredil na ulici, kaj jaz nisem imel vpliva in pol sem imel tako reakcijo. Ne? Vsi imamo male tumorje, ne? In vedno obstaja razlog za to. Yep. Vama še nam eno zgodbo, ki je bila zame full life changing. Enkrat pristajam na neki rojstnodnevni zabavi. Kar, ne?
Kar, pam. Pristal si. Z padalom. Pristanem. To je una, veš. Ja, iz prejšnje epizode. Ja. Vsi, kaj niste gledali prejšnjo epizodo. To pa jaz nisem. Kaj? Ne, kaj smo se... A veš, kaj je rekel, ja, in pa smo tam kar sklenil posel, smo se znajdeli pri predsedniku. Ja, tako sem jaz začel zgodba. Pristanem na rostanjem zabavi. In skodno ben ga ne poznam. In... En Mariborčan, kaj se sliši na 100 metrov po njegovom narečju, pijan, jaz sem takrat že nehal pit, začne ful neki razlagati. In malo imam odpora do njegovega stila, od tega, kak je bil tako zelo, imel je poseben način, kak je hotel biti faca pred vsem in pa tako. In hvala Bogu, no, pristanem za mizo potem, ko je prišla hrana z njim. In mi začne razlagati, koliko ima zdaj sranje, ker mora hoditi na sodišča. On, to je bil fant, mislim, leto dni mlajši, kaj jaz mogoče dve. In spet ta moj feeling na začetku, ja, sej kreten, a veš, si delo sranje, a veš, ti bi res pol mogel iti sedeti, pa tako naprej. To je v men in vse ga vprašam, kaj je naredil in začne govoriti zgodbe, kak je pijan s friendom razbil, pa je kar ukradil en avto, pa je en vodnar ukradil. In on to razlaga in jaz ga poslušam, ampak ga džadžam. V misli mu sodim, v smislu, idiot, tega ne bi smel, vse ti je prav. In vse me pa zanima ta story. Pa malo me je že takrat začel zanima, kak lahko nekdo to naredi. Ker vse je bil tako zelo, mislim, moje starosti, na istmu dogodku sva tako, ful sva imela nekih skupnih točk na nek način, čeprav je on toliko drgač nadil ene stvari, ker jaz kao nekaj v lajfu ne bi. No? In pol ga začne spraševati, kako to, da smo prišli do tega, pa tako. In po dolgmu pogovoru začne razlagati svojo zgodbo. Njegova sestra je mogla iti v prostitucijo. Njegov oče je nasilen, je bil, odkar se spomne, je bil zelo nasilen, predvsem nad njegovo mamo in on je branil svojo mamo, fulkrat se tepu in on je dostkrat bil lačen, ker je fotor zapil to socialno podporo in takrat jaz se pravi spomnim, ker si tako bil kaj, ker si bil tako kaj, to 20 let nazaj. On tako, ne, tako 2 leti nazaj sem še bil vedno lačen. In mi smo takrat stari, ne vem, 20 let, 22 let, ne vem. Jaz ko, kaj? Ti si 2 leti nazaj stradil, ker je oče to zapil in se treso, kdaj pride on domov, ker bo spet fajt. Medtem, ker tvoja sestra prostitutka, pa še ful nekih stvari, no, ker noče mi to reči v detajlo. In pa je konc te žurke in jaz spremem domov in sem tako ena redkih noči, ki nisem nad spal. Sem tako, koliko zgodb sem slišal, ta prvi del. In koliko sem zdaj lakil, da sem končno dobil cel kontekst. In takrat sem prvič malo začel štekati, koliko zelo sem v nekem balončku. Sploh ne štekam, kaj se dogaja v Sloveniji. Sploh. Recimo danes, jaz sploh ne štekam, koliko ljudi v Sloveniji, recimo, mene folk sprašuje, ej, kak je zdaj v karanteni? Jaz sem tako, good, za kompom sem, tako ko sem bil skos. Netflix gledamo. Ja, Netflix je tako, vse ok, s friendi si slišim prek Skype-a, ok, ni najboljš, ampak ni full bad, pa še vedno hodim ven, grem fullkrat v naravo. V bistvu, jaz sem zdaj tam jaz bil več v naravi, kot prek kadarkoli. Ja. Ker so gymi zaprti in zagrem v naravo. In tako, my life je good. In jaz mislim, da pol zelo naivno, mislim, ja, večina naših lifeov je good. In tako, in sem totalno, mislim, sploh ne štekam, koliko zelo velik Slovencev je zdaj, pa ne samo Slovencev, mislim, ljudi po celem svetu, v bolani stiski. Zato, ker je prej lahko ta mali pobegnil na dvorišče, ker je bil fotor pijan, pa ker je mat dela štalo. Zdaj pa on priklenjen. Grozno. In, ja, no, recimo, ta storja sem hotel še rad. Ja, to je ful res, sej, itak veste. Po moje rabimo en odbor za prodajo alkohola. Jaz sem dejansko o tem razmišljal. Mislim, tako, če bi kdo imel to sposobnost, da bi prepovedal alkohol v Sloveniji,
Ko sem o tem razmišljal, sem verjel... Bi rabil policijsko... Dobro, to je itak, to je itak. Ampak, če bi komu to uspel, sem verjel, da na kratek pa srednji rok, da bi to bilo boljš, kot če je alkohol dovoljen. Ampak... eksperiment imaš, je bil narejen v Ameriki, ne, prohibicija, ne, je ja, bil ja. Full bad, ne. Ja, ja. Folk je še vedno pil, ja, ja. Pa mafijo si imel, ne. No, sej, moj eksperiment je bil, če bi mu dejansko uspel, da ga ni. Jaz bolj verjamem v spobodo, da kaj imaš vse v svobodo. Ja, ja, vse. Imaš vse, droge, ja. Vse droge. Sem Klemen zanimivo, tukaj si ful kontradiktoren sam sebi. Ja, zakaj, je, si tukaj, zakaj si tukaj pri substancah uh-huh. si za svobodo, uh-huh. telefon, ki ima pa tudi substančne algoritme, si pa proti, bi pa imel odbor. Mislim, da je to zagovarji se, prosim, gospod. Ja, vse se gre glede na institucije, ki pomagajo tem, ki so odvisnima. Ne? Se pravi, če imaš ti dober v societyju narejen, da če si odvisnik od alkohola ali pa od drog, da te družba ne porine še bolj na urob. Pa sej te. Ja, sej, to je problem. Ja. Če bi imel to, bi ful problemov rešil, po mojem mnenju. Več bi jih rešil tako, kot če prohibiraš substance. Mm-hmm. To je moje mnenje. Ja, ampak... Pa je isto s telefoni. Isto s telefoni. Ti si na telefonu... Le, jaz imam svobodno voljo, da ne kupam... Pa če jaz sem znam, da ne pijem alkohola, ne? Mm-hmm. Mislim, zakaj mi je to uspel, ali pa zakaj mi to uspeva? Ja, vem, zaradi se odločen se zaradi nečesa, ne? Zaradi enih stvari. Ampak... To mi je zanimivo, da rečeš pri substancah, ka tako ni, ne rabeš zelo velik znanstvenih raziskav, uh-huh. da vplivajo, si tako zelo liberalen. Uh-huh. Tako, tako svoboda mora biti 100%. Ne? Uh-huh. Pri telefonu si pa, imaš pa neko... Imaš pa nek zadržek. Ja, vse ti lahko opišem, recimo, malo bolj nijansno je, ne? Ja. Recimo, a sem za to, da recimo na trgu obstaja nek heroin, uh-huh. ki ga naredijo, še bolj ga potvikajo, da je še bolj zasvoljiv, da ja. Je fentanil, jaz mislim, ali pa krokodil, ki je, krokodil, ja. Je tisto, ne? Valda, da sem za to, da se to da iz ulc, ne? Ja, pol nisi za čisto, pol moš malo paziti, kako rečeš, ne. Pol si ti tako za neko kontrolirano tako. Prodajo, ne, substanc. Ok, a verjamem, da prideš ti v trafiko pa kupaš heroin? Ne. Ok. Ok? Ok. Okay. Kaj pa kokain? Ne. Ok. Okay. Ampak pa si ful za, pa ja, si za omeni. Pol nisi za... Nisi to ne, liberal. Čakaj, ne, čakaj. Ja, ja. Ne, sam lahko ga pa kupaš. Ja. Samo ne v trafiki. Kje pa? V lekarni. Ne, recimo greš do, ne vem kako so to... Do šama na pohorje. Imaš kejse v Švici, pa imaš kejse na Portugalskem. Ko ja. Oni pridejo, jaz sem odvisnik in oni dobijo džabe heroin. In če si boste pogledala te rezultate, v bistvu boste videla, da folk neha potem, ja. Ko pride ja. Nekak spet na zeleno vejo. Ampak ne. Prodaja je pa dovoljena, da ti postaneš odvisnik, ali ne? Na Portugalskem je dekriminalizirana prodaja vseh drog. Ne, to kaj bi ti hotel? Kak bi jaz ti... bi tako. Ja. Jaz bi tako, da ti, če poseduješ, če si daješ noter, ne moreš iti v zapor. Ne bi pa to prodajal v trafiki. Kako pa dovidiš do tega? Jaz yeah. nisem za prepoved telefonov. Jaz sem rekel, jaz bi odbor imel, kar reče, ta igrca ja? Je preveč na hard. In igrca fentanil je preveč na hard, po mojem mnenju. Ja. Ampak klaka si pa svobodo, on, dol potegne igrco mimo Google Playa, recimo. Če, nisem za svobodo. Nisem za svobodo. Sem za to, kar sem zdaj povedal. Ja, ja. Ampak... Pa ne reč tako, kaj ja, pridemo do... Jaz sem tako, za vse. Za vse, sam ne bi pa to, pa to. Ok, imate prav, vzemem nazaj. Mi spolku. Zelo si v bistvu konzervativno, bolj kot se prodajaš. Kako si na začetku. Ja, ja, ja. Kaj smo se v bistvu spol pogovarjali? Ja. Sem preden sem to rekel. Ne, pač hotel si o teh substancah, ne, povedati. Ne, preden sem povedal to, da si za vse. Sem za vse. No, zdaj sem... No. Thanks, Andrej, no. Ja, ja lej, mogel sem te rešiti iz tega, ka bi te pol ja, ja. V komentih
Če ti si govoril svoboda, la la la. Alkohol smo govorili. Mm-hmm. Govorili smo alkohol, alkohol smo imeli. Ja. No, pač verjamem to, da... Da kada prijede substanc? No, glih zaradi tega mojega neverovanja v svobodno voljo, to, kar se zdaj pogovarjamo, ja. Da ti situacije prepelejo sebe, ki si nisi odločil, da si takšen, kakršen ja. Si. Glih zaradi tega mislim, da bi mogel pomagati tem ljudem. Ne jih še bolj porivati mm. na rob družbe. Ne jih kritizirati, ti si šibek. Ne? Aha, to sem hodil povedati. Vse to, kar si ti govoril, Jani, jaz gledam iz dveh plati. Iz resnice in to, kar si ti govoril, je resnica. Noben ni zloben, vedno obstajata dva dela zgodbe. Verjamem pa še v neki drugega, ki je pa metaforična resnica, je pa kaj je dobro, da mi temu človeku rečemo. Mm. Ker to lahko hiter izpade kot izgovor. Se pravi, vsi yeah. so bogi, mm. jaz mislim, da tudi tukaj ne smemo iti. Metaforična resnica je tako, je en koncept, ki vsi vemo, da ni resničen, ampak se delamo, kakor da je resničen. A, da mnogo primer. Yeah. Pištola je primer. Yeah, yeah. Ja, se to sem enkrat yeah. povarjala. Se pravi, ti, če bi jaz zdaj imel, klej, če bi jaz zdaj imel pištolo, ne? Jaz bi imel pištolo in nek sprejet konsens je, da jaz se moram vedno obnašati, kada je pištola nabita. Ne? Pa ne usmerjam v ljudi in tako, se pravim tako nekam dol in obnašam se, kot da je vedno nabita. In pol kaj jaz naredim? Vedno, ko primam pištolo, se tako prepričam, vzamem ven senžer, pogledam, če je not v tulcu, če je v cevi, a ne? In jaz to naredim in zdaj racionalno vem, Ampak ti jo njemu čak, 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 čak. Ja. Jaz zdaj racionalno vem, da ni nabita. Tako vem. Uh-huh. Ampak jaz se še vedno obnašam, uh-huh. kot da je. Ampak kaj je, da Jani vse to gleda. Jani ja. Gleda, kako ti preveraš noter. Tako. Jani vidi, da ni metka ja. Noter. In ti, ko mu daš pištolo, je pravilo, da ti še enkrat to narediš. Da to, da ti še enkrat to narediš. Vje se obnaša ta... Ful neracionalno. ja. Ne? A veš? Ampak je to dobro. Ja, in to je metaforična resnica. ja. Ne? In zdaj je kleje vprašanje, a je religion metaforična resnica? Ja, koliko imam še časa? Ampak, če rečeš, a je resnica ali ne, smo mi dost hitro lahko posinkani. Ne? Ja. In je to v bistvu sam neki ateisti oziroma ja. Agnostiki se pogovarjajo o tem. Ne? Če pa se pogovarjaš ti, a je to metaforična resnica, gre pa debata na drugo raven. Ja, to je ta debata med Samom Harrisom pa Jordanom yeah. Petersonom. Točno to se pogovarjata. Jaz se recimo bolj strinjam, čist se strinjam z Sam Harrisom. Se pravi, ta, ona dva se bolj v resnici pogovarjata, ne? No, ampak ona dva ima tam v mestu tudi ta argument, on mu pove za metaforično resnico, ne? Ker tam je v bistvu problem zgodbe, uh-huh. a ne? A smo mi kot society, kot družba na boljšem, da svoj set moralnih vrednot zgradimo na teh zgodbah in jih jemljemo kot, jih probamo interpretirati, te religiozne zgodbe, ne, Christianity, Jezus in tako naprej. Ali probamo, kar Sam Harris zagovarja, da probamo svoj vrednotni sistem na podlagi dejstev. Se pravi, ne na podlagi zgodb, ampak na podlagi dejstev. Da umestni tega šuma. Tako, in Jordan Peterson zagovarja da te zgodbe so ključne za to, da mi sploh si vrednote lahko postavimo. Sam Harris pa prav, da bi bilo boljš, tukaj je on to kontroverzno, da bi bilo boljš, če mi tega ne bi imeli, zato ker v teh, to so stari teksti in tam zelo konkretno recimo piše, ja, če ženska, ne vem, ni, ugotoviš, da ni devica na poročno noč, da jo moraš kamenjati, ne? Uh-huh. In potem Jordan Peterson zagovarja, ne, to v bistvu je metafora. Uh-huh. A je res metafora, ne? In potem se pogovarjata okrog te metaforične. Prej, ko smo se pogovarjali o spremembi mišljenja, jaz sem pred 4 leti bi bil čist na strani Sema, Okay. Zdaj sem se pa malo razlahljal yeah. v tem. Ne? Mehek si ratal. Ne zdaj, da sem čist v tem smislu, ker še vedno moraš, jaz mislim, da še vedno lahko ti znanostjo preveriš, a je to res dobro, do neke meje. Yeah. Ne moraš pa do konca yeah. preveriti znanostjo. Ker Semov
moralni sistem je, da ti lahko znanostjo moralo opredeliš. Ja. Ampak to lahko narediš samo filozofsko. Jaz mislim, da fizično ti ne. Kaj nam pravi, meraš Ne, razlika je med njima, da Jordan Peterson ful podarja razliko med, med zlom in dobrim, ne? Good and evil, Sam Harris ima pa med suffering pa well-being, se pravi trpljenje blaginja. Pa blaginja. In tukaj se v bistvu one dva klemata, pol Sam Harris njega pripričuje, ja sej, kapa je to drugač, kukor to, kar ti opisuješ, kjer se premikaš, kjer imaš biblijsko zgodbo, o, ne, da greš iz pekla v nebesa, oziroma da se gibaš na temu intervalu. Ne. Jaz mislim, da je isto. Ne, jaz se to tukaj ne strinjam, da je isto. Ker pol v bistvu si lahko, če praviš, da je isto, moraš čisto v bistvu zagovarjati krščanski nauk. Ne. Ja, mislim, moraš. Kle je vprašanje, kako si ga interpretiraš. Ne? Se to. In problem je, da si ga različni ljudje različno, dejstva si pa ne moreš različno interpretirati. To je res. Teže. To se strinjam. Ampak te glavni nauki, ne, če rečemo glavni nauk Jezusa, je ljubezen. Ma, sem skoraj ziha, da je malo kdo zdajle, ki je cimo, zelo visoko v tem krščanskem svetu, ki bi rekel ne. Razumem. Ki bi rekel ne, v bistvu njegov mesec so jasna pravila, ki se jih moramo držati. In ne bi rekel ne, v bistvu njegov osnovni mesec, mislim... Ja, ampak in general, kaj misliš? A je 60% ljudi bi rekel to, kar sem jaz rekel, se strinjam. Ali misliš, da je manj, kot 60%? Ma 60 se mi zdi še vedno malo, to bi moglo reči 95% ljudi. No, ampak, a je večina, to sem hotel. Upam. Ne, upam. Kaj misliš? Ne vem, ja, ampak no, spet, smo v nekem balončku, veš, mi smo vredno v tem balončku. Absolutno. Eni so pa v balončku, ne, on je postavil no, jasna pravila, katere se moramo držati in to je bil njegov mission v life, da nam je postavil pravila, en bi rekel ljubezen. Po mojemu lahko, mislim, še fulje nekaj stvari. Smernice bi jaz rekel, ne? Kako živeti dobro življenje. Ne? Ampak to je čist moja interpretacija. Ne? Ej, ful so mi crazy v Ameriki ti milijonari, ki so pričari. Kaj je to po slovensko? Duhovniki so oni v bistvu. Te je pastori. To ista beseda. Pastori so, ne? Pa pastori, ja, pa pastori. Tak je zdaj ful na tapeti, ki je odgnal korono. Kaj ima avion, ne? Ja, kaj ima nek private jet. Ja, ja, ja. Tam, mislim... No, to je pa Amerika plus krščanstvo. Ja, ja, oh, ko to združiš. McDonald's zraven, ja, malo tako. Ja. No, do. Mislim, ampak itak so tudi v Sloveniji, bomo taki, sami mi ne poznamo, pa ful, pač niso tok uspeli, ker je mala Slovenija. A ja, se ne može biti bogat, po moje, kot župnik v Sloveniji. Ne može biti tako ful, tako kot tam, ne? Ja, po mojemu lahko imaš private, vse ti nisi znotraj cerkve, ampak ti si ja, SP. Sam ni tako, da ima avion. Ne. Mislim, tam imaš pa televizijsko vdajo, folk kliče. Pa če sem pravi, da ta model je vreden 500 milijonov. Ali pa 10 ziha, ne vem zdaj, a sem gledal, pa 10 milijonov? Mislim, da je bilo 500 milijonov. No, do. Ja. Mislim, sej tukaj je pol, a veš, kle imaš spet ene ljudi, ki rečejo, pa sej to je vse ok, pa jaz bi rekel, sam Jezus je učil skromnosti, ne? Preče, ne, jaz si drugače to interpretiram, ni učil materialne skromnosti, bolj, kaj imaš ti noter, da si ti skromen? Ti imaš lahko džeta, ampak si noter skromen, ne? A veš, kle je toliko en spektr stvari, a ne? A sta, kompleksna. Gledala tist dokumentac, ki M-tip snima... On se preobrazi v guruja, to meni, on je Mr. Nobody in on hoče posneti en dokumentac. In njegova ideja je ta, se bom jaz prelevil v indijskega guruja, si pusti brado, na glase, na oči in tako naprej, in začne predavati po Ameriki. In snema dokumentac. In prepriča ljudi, da je on guru.
In njegova ideja je, mi bomo mi to sfejkali in vsi ne bojo sledili in bomo jaz stopil ven in bom tako, ha, kjer je luz, zdi ste vi, jaz sploh nisem guru. No, kaj se zgodi, ful hod, ne vem, ali kjer je bil ta repeta? Jaz, meni je to znano, no, ampak nisem gledal. Mislim, da je Kumare naslov, Kumare, skoraj zira se na nek tak naslov, ful hod. Krivica je zdaj do nekaterih dokumentacij, ki ni na Netflixu. Ja. Ki so dobri in bi mogli biti na Netflixu, da bi ga več folka videlo. No, long story short, ta model snema potem in Američani začnejo naprej govoriti, koliko jim je life spremenil in koliko ima nadnaravne moči in bla, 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 bla. In on dobi following. In ta following se veča, veča, veča. In zdaj prije do točke, ko on po scenariju mora njim povedati, haha, kjer je loseri ste vi, jaz v bistvu sem fejko ves ta čas. Ampak zdaj ima on skupino ljudi, ki mu sledi, kam odkoli on gre in mu vsak dan prinašajo zgodbe, kako je on njim spremenil live. In je zdaj on tako, in on je zdaj guru. Ja, in zdaj on guru. Ampak še vedno snemamo dokumentacij in mora narediti to zgodbo. Sam, a je ali ni? Ja, no, na konc... Metaforično je. Na konc vsi metaforično ti... Metaforično je. Ja, metaforično smo vsi, no. na koncu je tako full of pressure na njem, kako zdaj on... Kako on se je tudi skonektil z njimi, sicer skozi neko namišljeno persono, ampak mislim, full je bil v težki poziciji, kako zdaj on iz tega... On mislil, da bo lahko, pač, da bo tudi njem hecno na koncu reči, ej, v bistvu sem te nasanko. No, in na koncu se tako zaključi, da on povabi njegova hiša ali kaj, vrsta folk mislim, da je tako že nekaj let nazaj sem gledal, mislim, da začne z nekim posnetkom, ker ga oni gledajo in potem on pride v to sobo, kakor je, obrit, normalno oblečen in ne govori več z indijskim naglasom in pove, in je ful lepo zapakirano, tako ful je lep message, ful je ljudem skomunicijo na konc, da to ni bil jaz delam noce iz vas, ampak da je to bila lekcija za njih, da oni ne rabijo iskati goduja zunaj sebe, ker on ni bil nič posebnega, oni so to imeli v sebi in je to bila lekcija za njih in je ful hecno, ene se zjočejo in so tako hvala za lekcijo, en folk ostane in je tako, mislim, jezen do konca. Eni sploh niso hotli več od komentarja na koncu na to, ful hod dokumentacij. Cool, kva, pustimo stvari za naslednjič. Ampak naslednjič pa res rešimo svet. Ne, mene bo res zanimalo tole, ker smo o teh teorijah zelo ti govorili. A se je spravil na nas, na naš prvi podcast, kak MLM-ovec? Ne. Ne. Po mojem se vsi strinjajo, kaj. Razen te, ki so noter. Ampak te, ki ne falo. Procentualno. Ja, se je teoretiki zelo bo isto, da smo pravili. Ja, ampak to... Vodeni že. Ja. No, mislim, da res prihajamo v zlato dobo teh teorij zarote, ne. Zdaj. Zato, ker ful mi je bilo zanimivo, ker sem imel Jana tukaj, Pinteriča, in je on rekel, no, zdaj bo pa končno v bistvu en argument proti tem, ki so proti cepivom, ne. Sprav ta virus, ne. To je bilo pred 3 tedni, on to rekel. Yeah. In meni se je tako zdel takrat, fuck, sem res, ne. Kako boš ti zagovarjal, kako boš ti anti-vaxer v teh časih, ko svet propada, ne, zdaj le krvavo rabimo cepivo. 3 tedne kasnej, mislim, da je bilo, ali ne, več kaj en mesec kasnej, stari, jaz mislim, da je najmočnejše, kolikor je ever bilo. Kaj je najmočnejše? Mislim, ta movement, anti-vaxer. Ker zdaj le, ko spojenja kriza, folk je doma, folk ima še več časa to gledati, še bolj se te dotika to, oni bojo mene cepali, no fucking way. In jaz mislim, da kle boš imel ful velike probleme. Če je... Ne, jaz nisem toliko... No, bom videl. Ja, pa što se ne sledi? Ti bom poslal pa... Mislim, jaz mislim, da vedno bolj mainstream postaja to. Ta ja. Zgodba. Ej, jaz... To je slabo. Mislim, to je slabo. Proti temu bi se bilo treba ful boriti.
ker to je dark, to je srednji vek nazaj. Jaz se ne bom dal na dobeno stran, ali je Bill Gates to zakuhal, ali Bill Gates to ni zakuhal. Vem pa nekaj, da v primeru, da Bill Gates tega ni zakuhal in da je on res zadnjih 10-20 let dejansko hotel rešiti svet, je zdaj on v res hecni poziciji, ki sedi doma in je tako, a se vi zajebavate. Jaz sem 10 let delal na tem in dal noter resurse, da nas pripravim, da če prije do tega, da imamo cepivo in kar naenkrat je ne sam ljudstvo, fucking Trump je proti njem. Tako, če on tega ni zakuhil, in mora biti res zanimivo zdaj biti v njegovi glavi. Jaz mislim, da je tole bolj slabo, kar je Jani povedal, ker to demotivira kogarkoli. ja, sem res. Ker recimo, jaz sem imel enkrat tako mini izkušnjo Bill Gatesa, ker sem hotel organizirati zaključni žur na srednji šoli. Ker ta plesna šola nam je ponudila pač tam inbox, gre se tone, in ful slaba ponudba, plačuješ normalno, oni v bistvu so sam deal naredili z diskačem. Ne. Jaz sem pa delal v ASU, v centru, in jaz sem se zmenil z lastnikom, da mi svoj alkohol ker to bi itak bilo v sredo, mi svoj alkohol pripeljamo v klub in on nam da klub za ston, samo 500 evrov moramo porabiti še zraven. To je bilo 7 razredov. To je bilo, mislim, ja, da 15 dva, evrov, ne, 10-15 evrov na osebo. Unlimited. In jaz sem mogel to pičati od razreda do razreda. In pa so rekli, jaz nič za sebe. Jaz nič, ja. Jaz sem sam hotel dober žur narediti, presežem. Ja. Presežem. Reč Majki. In začel se je govoriti, da jaz hočem zaslužiti s tem. In ne znam vam povedati, koliko se ti bedno počutiš, ko ti delaš za sto neki za druge. Edino plačilo, ki hočeš, je, da bi ti en rekel, hvala ti, ki si to naredil. In da ti dobiš, ti si bad guy in ti hočeš slabo narediti. In zdaj, situacija z Bill Gatesom, kako bi meni zgledal nekdo, ki je zaslužil full cash-a, pa ki iskreno hoče pomagati, zaradi svojega ega mogoče, da bo zapisano v zgodovino kot nekdo, ki je pomagal človeštvu, ne samo, da je bil najbogatejši, kako bi meni to zgledal? Zgledal bi mi točno tako. In lahko rečem, da sem čisto pran. Čisto pran. Ampak, kakor sem jaz šel to teorijo zarote gledati, sem videl, kaj delajo. Recimo, en je postil, en moj friend, oziroma znanc je postil na Facebooku, Bill Gates hoče mikročipe dajati v telesu. Jaz sem kliknil to in ful je bilo tako, ta research, tak, nobenih virov ni bilo, nobenih virov. Jaz sem šel v Google posebej to dajati, a to obstaja, kar klejmajo. Nič nisem najdel. Dead endi so bili. Potem sem šel pa na Fact Check. Fact Check je neka neodvisna organizacija, ki preverja stvari, kar jih Trump reče, kar jih Hillary reče. Neka dejstva izjave. Kao neodvisni. Ne? Lej, tukaj lahko da rečeš. Marsikaj. In sem šel to gledat. Teorija zarote za mikročipe. To izhaja iz tega, ki je imel Ask Me Anything na Redditu Bill Gates. In je rekel, mi, ki se bo naredil cepivo za koronavirus, bi bilo ful dober, da bi mi dobili digitalne certifikate. Unka je cepljen, unka ni. Ampak to obstaja že od 70 let. Spravo, ti sam da veš, kdo je, kdo ni. In oni so to vzeli, kakor da je on rekel, mikročipe bomo dal noter, zato doma sledil. Zdaj, kaj se meni zdi slabo, je to, da vsak lahko naredi spletno stran in začne stvari gor govoriti brez virov. In to se mi zdi ful slabo, pa recimo, da tudi puščam odprto možnost, da je Bill Gates kuščar. Presežem. Ja, jaz puščam. Ne, tukaj narediš po moje ful veliko napako. Ne, jaz mislim, da ti narediš. Ne, tukaj narediš veliko napako. Ja. Ti ne boš jih prepričal, Andrej. Ne bom. Ampak, če pa gremo re, zakaj virov ni tam? Viš, kaj mi je ta rekel? Vprašaj to tega, kaj je prvi šer. In sem jaz njega vprašal, a se tem zdi moralno? Zanimivo vprašanje je. A to, kar mi šeramo, koliko smo odgovorni za to? To je samo vprašanje, jaz ne sodim. Ampak ne moreš ti reči, jaz pošeram neki, pa kar nekdo izpostavil, ej, kaj sploh ni nobenih verov. Jaz sem to sam šeril. Pust mene primer. In prohajamo v to dobo, kjer
bomo vedno več tega videli. Ampak to je... jaz, ful dobra knjiga je, ki je verjetno vplivala na mene, da razmišljam tako, kot razmišljam, je od Carla Sagana Svet demonov. Uh-huh. Sem bral. Kjer popiše pač to, ne, misticizem, šarlatanstvo, vraževerje. To je za človeštvo, to je pač vedno s tem srednjim vekom. Ne? Ampak v bistvu cela zgodovina je, cela zgodovina razvoja človeštva je osnovana na nekih takih domnevah, vraževerju, misticizmu. In videli smo vse v zgodovini, kaj si imel. Ne? Najlažje se to s tem, to inkvizicijo, zažiganje čarovnic in tako naprej. In to ne smemo dovoljiti, da sam ne pač... po defaultu. Le kaj sem jaz naredil? Jaz sem rekel, kle so viri, kle ni virov. Ja. Kar pa ti rečeš? Ne. To... A veš, to ne drži. Ne, sve se strinjam s tabo. Jaz sem rekel zakuščar, je ne? Deva, no sej. Ok, ne moraš vedeti. Ker, veš, kaj bi ti je rekel v 70-ih, ko so zdravniki govorili, da je čik zdrav? Ti bi govoril, da je čik zdrav. In kaj imaš v posameznih primerih? Ne, to mislim, da napačno rečeš. Jaz bi rekel, a lahko midva mava dvom, da kuščari obstajajo, sprav, da dvomva v to. Uh-huh. Lahko dvomva. In koliko je velik ta dvom? Zelo velik. Zelo velik tako. Dvom je. Tok velik je, da midva živiva kot da ne. Kot da to ni. Ali to pomeni, da ne obstajajo kuščari? No in zdaj... Ne pomeni, da ne obstajajo. Sam to sem hotel reči. Če si čist tehnično pravilen, ampak mislim, da s tem delaš več, to je zdaj spet isto, ne, a delaš s tem več škode, ali... Zakompliciraš si stvari. Zakompliciraš. Mogoče pa nediš malo krivico, da nisi matematično čist pravilen. Ja. Ne, obnašaš se kot da ne, zato si ja. Nič ne zakompliciraš. Ja. Čist nič. Ja. Ej, ful, veš kaj je bila ful zanimiva stvar, ki sem naredil takrat, ko smo imeli ta val beguncov, ki je ful pisal hate komentarje. In hate komentarji sem vam spomenal na to, ko folk šera bedarije. Pač ti nekaj bi napisal, napišeš nek hate komentar in ti nisi odgovoren za ta komentar. In pol ne vem kdo je nadil screenshote teh komentarjev in jih izobesil po Ljubljani, ne vem, če bo posesla nekaj, jaz jih po Ljubljani videl. Tam plakati so bili. Ja. In dal gor ta komentar. In na svojo spletno stran screenshote in ti se lahko samega sebe odstranil samo, če si se opravičil in povedal, zakaj, ali opravičil, ali tako nekako. To mi je bil zelo, zelo tak zanimiv eksperiment. Ker potem folk pisal nazaj, ne vem, imel sem slab dan, to se mi je zgodilo, jaz dejansko ne mislim tako o beguncih. Veš, pa so bili prisiljeni. Veš kaj, nekaj je tudi, ko si ti, se to je tudi posledica tega, da, oziroma zaradi interneta to obstaja, tako imenovana ta ograja interneta, ne? Da si ti za tipkovnico, pa za svojim monitorjem, ponavadi še, če si anoniman, ne, v komentarjih na 24 ur, pač folk piše vse. Če pa ti prideš tako, ko se zdaj mi pogovarjamo, pa mar si česa ne boš rekel, ne, in zato je recimo tudi en miselni eksperiment, o katerem jaz razmišljam, a je res dober, da je anonimnost na internetu, a ne. Zdaj so, seveda imaš argumente za in proti, ampak če bi vedno mogel pisati pod svojim imenom, ampak vidimo zdaj, da marsikomu tudi to je vse. Spravo, da piše pod svojim imenom, ne? Pa se to je pa okoli, jaz to spoštujem. Je. Če ti rečeš, lej, to jaz mislim, ja. Pa je lahko najbolj pofuknena stvar. Jaz spoštujem to, da je to naredil. Ja, sam povej pa to spet sovražni govor zelo hiter. Ne, razen če, se, to je ja, od začetka, ne? Ja. Da ti rečeš, jaz verjamem, da lizardi obstajajo.
ali pa neki bolj tazga. Ne, sam folk ponad piše, to so cigani, kam bi jih mogli to pa to raditi. To so vražni. Ja, ja, to zdaj, mislim, ni ful respekta. Se strima. O, ne, malo respekta, da si upo to napisati mogoče, ampak ja, tako, mikro, večer pa disrespekta, da pač si... Kaj si tak, pač, ja. Ne? To, jaz mislim, da kaj si tudi pušati nazaj, ne? Da kot družba kolektivno, če ne moramo preprečiti, da nekdo nekaj reče, da ga pač pušnejo nazaj, ne? A veš, nekdo reče, lizardi vladajo svetu, puši s te strani, puši s te. Ampak jaz vsem mislim, veš, prej si rekel, gold, zlata doba tega za pač conspiracy theories, jaz še vedno mislim, da je to vsem v mašini. Jaz mislim, da te ljudje, ki so anti-vaxxeri, po moje še vedno otroka pelejo za neko, kaj za neki narobe. Zdravniku ja, ampak zdravnika bo cepivo, šaman. Ampak, kad pride cepivo, ja? Pa nisi bolan za koronavirusom, koliko misliš procentualno ljudi, da bo kako odpovedal se temu? Jaz mislim, da ta procent je večji, kot bi jaz verjel. Tako. To so ok, ampak jaz mislim, da je večji kot 50. Da 50%... No, ne vem, to je zgodilo. A res, da 50% folka bo rekla ne. Ne moram, ker nijem sploh noben podlage za... Ni bilo tok bad za večino ljudi. Ja, za večino. Aha, veliko ljudi mislim, da je bilo pre več ukrepov. Ja. Ne. Še en teden nazaj so delali, je bila neka anketa med Slovenci, ja. In ni bilo. Ej, ti si imel, pazi zdaj to, ti si imel zdaj random testiranje 3000 ljudi za korono, ker hočejo dobiti vzorec za celo populacijo. Veš, koliko so jih dobili v prvem? 300. Kaj je dobili? Stali so, zavrnali so testiranje. Aha. Zavrnali so testiranje. Kaj? Čekaj, ampak, a si ti plačal za testiranje? Ne. Ma, pobec, tudi jaz zavrnil. Se pravi, ti bi zavrnil testiranje, pa bi zavrnil tudi cepljenje, ker cepljenje je veliko večje. Ne. Zakaj pa bi zavrnil testiranje? Ne. Veš, iz česa to... Kad ti dajo mikročip v... Ne, iz tega. Ampak kako si jaz predstavljam? Jaz cijel dan delam. In zdaj me en kliče... Ne. Oni pridejo v tebi. Oni pridejo v tebi. Ti dobiš prej pošto. Ti dobiš prej pošto, pa je tako. Izbrani ste bili za naključno testiranje. In probajo vse starostne... Ja, dobijo, random. In... Pride domov in brist, ono ti dajo, ful je neprijetno, ne? Me so to naredili, ne, prej. In to je to. In ško folk je zavrnil testiranje. To meni niso jih še uspeli dobiti sploh 3000. Tako. Mislim, zdaj mogoče že, ampak vem, da prvi val jih je toliko zavrnil, da so mogli nove pošiljati. No. Mislim, veš kaj je, tako si mi... Ne pa bomo videli, kako bo, kako bo cepta. Veš kaj, to se mi... Je podobno, ni pa isto. Kad tle, recimo, je moj pomislek, jaz bi verjel, da je taka mala, mislim, masi kdo misli, da je fulja mala šansa, da jaz to imam. Ja. Znam pa jaz s njimi se mogu dogovoriti, pa oni pridejo, pa mi je tam neprijetno, a to boli, ne vem, in je avtomatsko ne. Ja, sem tam je tudi mala šansa, da dobiš korono. Ne, pa cepivo je pa tako, vi me bote cepli in potem sem cimo, kaj, 10 let kul, a ja, vada, ja, to pa dejte. Veš tako, okay. Mislim, saj jaz bi tako gledal, ne, tle je rekel, okej, okay, fulja mala plus, jaz sem itak zaprt v fletu, to me tudi če imam za me nrče spremeni. Doben ga nenogo ne bom okužil. Ja, pomagaš statistično raziskavo, da? Ja, sam to je tako. Ja, vem, samo vsak tako reče, to je tako, ja. Pa ne dobiš folk. Ne, jaz rečem, da je to pravo, samo bolj razumem. Zakaj kdo rekel ne, medtem, ker dejmo vas cepiti, pa sploh če je to zastojen, recimo. Zato kdo rekel ne, bi se mi pa zdel, da to ne bi bilo tako veliko cen, ki bi to zavadilo. Ej, bomo videl, to je zelo zanimivo. Vprašanje, ampak to bo ena avtomatska posledica teorij zarote, je, da bo folk odklanju cepljenja. Ja, jaz sploh ne vem, koliko je recimo v Sloveniji staršev, kad noče cepiti kot rok. A je to tako 10%, ali je to 1 promil? To pa ne vem. Bomo pogledali. Ja. Ampak, veš, mislim, da to so doskrat male skupine ljudi, ki so zelo glasne. Ja, to imaš problem teh glasnih manjšin. Tako. In ti na koncu misliš, to je vsak tretji, v vseh je pa 10 ljudi v Sloveniji, ki so sam ful glasni. A, mogoče. Pa še te neki govorijo, pa pol. Neki še naredijo drugega. Ja, a veš, kaj je malo podoben pogovor tem, kaj smo se zanič pogovarjali. Meditacija ima zelo veliko ljudi, ki zelo veliko govorijo o tem, da meditirajo, pa pol ne meditirajo, imaš feeling, da jih več meditira. Vegani je zelo isto. Če bi tako po filmu, jaz rekel, ma skoraj vsak je že v Sloveniji vegan.
Ampak ne, tega so ful bolj. A poznaš ta onvic, kak ne poznaš v sobi vegana? Ja si ti pove. Ja, se sem sam pove. Ne rabiš prepoznaš. Tako da, po mojem so to še vse mašine. Ja, zdaj smo čisto vse aspekte družbe skritizirali, zdaj še vegane, ne? Ja, tukaj, mislim, tako, za konc je ful, mislim, kar vsaj iz moje strani se mi zdi ful pomembno pošela. Tako, imaš dva kampa v tem svetu, pa ponavadi je ta bolj levičarski, ki gleda na svet pa reče, stvari ne štimajo, dajmo vse spremeniti. In pa imaš desničarski, ki reče, ma stvari ful dobro štimajo, dajmo čim manje spremeniti. In oba kampa ima ta svoj problem. In svoj namen. In svoj namen, tako. In ful krat, recimo spomeni mi, ki smo mladi, začnemo v tem kampu, ej, kaj v sebi se spremenil, ampak je toliko crazy, ker sploh nimamo zavedanja, to ni svet stoji na nekih milijon stebrih in mi, kar mislim, da idemo te stebre zdaj kar stran in mi vemo, kar bi novi stebri moramo stebri. Vem, recimo, tle je dobra stvar te, ki so bolj konzervativni, ki pravi, ej, to, da smo mi danes, kjer smo, je že čudež. Ja. Samo en reče levičar, zdaj je najslabši, kot je kakorkoli bilo. Ja, ja, ja. Pa moram se zdaj, veš, kaj sem jaz začel delati? To je toliko težko. Ja, ja, jaz sem zdaj začel, včasih sem imel na teh debatah spletnih, ne, vedno neke protiargumente, ne. Zdaj pa samo napišem, kaj predlagaš. Nekdo se razpiše. To sem videl, to sem videl, že partner, ja. Ja, v naših Facebook skupinah, ja, ja. Nekdo se razpiše, ono, ne, to pa zdaj, tukaj vidimo država, pa ta kapitalizem, a bo res profit pred posameznikom, ne. Super, kaj pa zdaj ti nadel? Kaj predlagaš? To je ful dobro. Hkrati je pa tudi, veš, kaj ful res opažam. Ful sem hvaležen, da vsak zasede svojo pozicijo in potem zmeri bolj ceniti vsako pozicijo, ko kdo takole zastopa. Ker v tem svetu rabiš tudi nekoga, ki hejta anonimno prek komentarjev. Pa rabiš, mislim, recimo, zdaj, ko so bili spet neki protesti, jaz ful hvaležen, da je nekdo zasedil vlogo, da hodi protestirati. Ker moja vloga v tem svetu ni, mislim, ne vem, če bom našel za transparentom protestirati. Pa hvala Bogu, da nekdo hodi. Kam bi mi prišli, če se nekdo ne bi upil v sistemu? In vsak dan sem bolj hvaležen tistmu, ki zaseda neko pozicijo, ki mi ni čist logična. Ker jaz sem recimo tudi tle zelo potom tako, ja, model, sam govoriš. Ampak, ja, on je zasedal to pozicijo in tudi ta pozicija je ful pomembna. Tako, ko je pomembna pozicija nekoga, ki pa kaj nadi. In, ja, veš, isto, pozicija nekoga, ki je čisti teoretik. Pa bi kdo rekel, ja, model, lahko je tle knjige pisati. Ampak, kaj pa v praksi? A boš dal to kaj, a veš, a boš kaj nadil z tega? Tako, to bi čas. Tako recimo jaz mislil. Zdaj mislim, wow, thanks, da si ti zasedil to pozicijo v našem societyju, ker jaz jo vredno ne bi hotel. Jaz se ful strinjam, ful si lepo pa dobro povedal in čisto se strinjam s tem. Jaz sam kar dodam kle, je, da prosim ljudi, naj se začnejo sabo ukvarjati. Bolj. Ker, ko se ti konstantno ukvarjaš s svojo zunanjostjo, kaj ni v redu zunaj tebe, boš ti trpel. Jaz ne kritiziram tega, ampak sam pravim, da to je recept za trpljenje. Ni ti všeč svet in samo govoriš o njemu, da bo ti ekzempel. In to je to, to je tvoja naloga. Ja, sicer tle imaš tudi, mislim, nočem prezakomplicirati tega mesiča, ampak tako, če se spustimo v detalje, imaš danes tudi velik ljudi, ki gre pa gleda tak ekstrem, ki se pa samo vase zagledajo in potem pa skrijaš čisto neke druge probleme. Tako da spet, tako pa mogoče pri vsaki temi, balance, fajn je vedeti, kje je en ekstrem, fajn je vedeti, kje je drug ekstrem in fajn je čim prej najti neko zbalansirano pot med tema dvema ekstremama, ki je dejansko uporabna za well-being. Ja, sej, glih, to je ključno za well-being. Fokusiraj se na se, da boš dobro. Jaz ne predlagam, fokusiraj se na se pa pet na heroin. A veš, kaj mislim? Tako, da boš dobro živel, da ti bo dobro.
Ne? In to boš avtomatsko posledično boš imel dobro ja, vpliv na družbo. Tle vidim v praksi, da se potem zgodi, kad zelo veliko ljudi bi se moglo pa malo več za zunanjimi stranmi ukvarjati. Recimo, jaz sem imel dolg pogovor enkrat z mami, da recimo, marsikdo se že 20 let ukvarja za svojo težo in skos je moja teža, moja teža, moja teža. In vsi problemi so okoli tega in se zaciklaš okoli tega. Kaj mogoče, če bi ti zdaj začel skrbeti za, ne vem, revščino v tvojem mestu, bi se mogoče pa kak ta problem pa samo od sebe rešil. Ker glih z tega se veča, ker se ti samo na njega fokusiraš. Tako da, jaz še nisem naletel na nasvet, ker je tako zelo enostranski. Ful je pomembno zmeti vedeti, ja, to je general, ampak imaš case, kjer pa to ni ok. Recimo, v tem tvojemu primeru je to. Imaš ti probleme, ki pa je kontra na svet boljši. Ne se na se fokusirati, pred cel life se sam na se fokusiral, stop, zapred pa na vzvan. Zdaj pa pogledaj, kdo od ostalih ima problem, kaj lahko jaz dam society, nazaj. Tako da, ja. To je res. To je res. Modar si danes, zelo. Modar? Ja, ne sem, da. Pa ti ste modar. Ne, ja, jaz sem se ne bo videl, ker se je črno gledal. Jaz mislim, da zdaj v teh časih, ko smo vsi tok dokumentacij na Netflixu imeli čas pogledati, smo vsi modrejši. Ja, res je. Vsaj na neki teoretski osnovi, no. Ej, hvala vam za ta pogovor, ful mi je bilo všeč. Se strinjam, ponovimo kmalo. A, se je že malo v koledarju. Yes. Se veselim. Se vidimo. Tako, čau.